Hector. Ty som startu. Golev. A ja, a Otar Dela. Ja. Evo, evo, intermission, yo folk, živo si, pozdravljeni, evo tako, evo tukaj imamo Vortexa, danes pa, jaz pa Vortex, skupaj zdaj tukaj lepo na kameri, bomo valjda hostali finale tega Clash Cupa, se pravi, Vortex pa ScorpLZ Clash, danes igrajo top 4 z moje skupine, top 4 z Vortexove skupine, tako da Vortex, še malo ti povedi, nam sam jaz govoril. A jaz vse, kar lahko povem na tem mišta, je, da mora paziti, da se na oba dva v isto smeru obrnila, če veš, kaj mislim. Ja, tako le. Čeprav zdaj so se oba dva obrnila, tako da, o ne, tole je slabo, sva že zafrkala. Ne, zdaj sem se nalaš, še veš, le, mogel sem. Da sem zafrkala, ja, dobro, ja, vidim. Kar je, je. V glavnem, ja, top 8 iz vseh skupin, oziroma iz Scorpove in Vortexove ekipe, se pravi, so prišli v finale, se pravi, Tini in Eagle, Smooth in Ratko, Zeon in Elfi, Kels in Freddy Ferrari, Jakob in Čongi, Piso Skill in Sivka, City 0 in Leon in Tips in Bajn so prišli zdaj v finale, tako da danes bo taka zanimiva, ko bi rekel, pustolovščina, da bom videl, kdo bo dejansko naš zmagovalc končno.
po vseh teh dnevih, tako da... Fortnite ima tudi zmeri te težave, tako da... Še vedno so kreativ problemi, ja. Smo pa se prišli pripravljeni, tako da zdaj bomo direkt lahko začeli. Ja, am zdaj, lahko tudi poglašamo v bistvu lestico, ali kako? Ja, lahko. Da bo kaj lestice magar. Bom zdaj tako, ja, se pravi, gremo v spectating. Kola, evo, vse dela, ok. Display capture sem edino pozabil dati, so program, bo zdaj tako, ja. Kola. Kondica, to je, evo, ok, v redu. Se pravi, za zdaj tako je lestica, da pokažem. Sekundica. Da namo zmedani, evo, je vse update, ne, Svektor? Tako da, evo. Evo, tukaj imamo lestico, prvo igro, zdaj, ok, bom dal takole na desno stran, da bote lahko videl. Se pravi, prvo igro bo igral Tini in Eagle proti Smutu in Ratkatu. Pol naslednja druga igra je Xeon in Elfi proti Kelcu in Frediju. Tretja igra je Jakob in Čongi proti Pisoskilu in Silki. In pa zadnjo igro igra Citinol in Leon proti Tipsu in Bajnu. Tako da, tako bomo šli tudi zdaj po vrstnem redu. Igral se bo tukaj tudi v bistvu pol za tretji meč. Se pravi, kdo bo tretji, ker tudi so nagrade za tretje mesto. Se pravi, prvo mesto dobi 80 evrov. To je pač skupina, ne, se pravi 40 na playerja. Drugo mesto 50, tretje mesto 20. In pa dobijo flex prme, ker so v bistvu prvični na Discordu, no, da lahko flex jaz ne, da so zmagali oziroma bili imati top 3. Tako da, to je lestvica, zdaj pa imamo playerje že noter. A jaz sem svoje že invajto, tako da, da bi play. Že mogli pridati. Da, zdaj v bistvu prvo igro ne bi igrala Tini in igrali proti Smudu in Ratko, tako da če sta tukaj, se ne hiter. A ja, Tini je bogo invajta, da, ok. Ja, Tini in Eagle. Sem že to staro, ok, my bad. Ko sem invajta, no. Tini je moramo invajta, da mi so kudica. A evo, ok, tako lepo bo, v redu. Tini, evo ti. Aga, ok. Tako da, upam, da se vse v redu vidi, smo včeraj štimal. Mislim, da bo gelo vse normalno delati, no. Čak, zdaj so vsi noter, ste rekli, ali kako? Jaz sem glikar invited Tini, ja. Najprej sem mislil, da sta Jakob, ki sta bila prva napisana, tako da sem evo. Tini se je glikar joinil. Ok. Zdaj, glede igre, še ne vem, kako bo glede zvoka. Ovo prvne glas, ali ne, to bote mogli vi povedati, ker je vse na novo naštiman. Tako da, zdaj lahko v chat napišete, kdo je vaš favorit danes. Za kjere bote najbolj navijal. Kjere duo vas najbolj, ko bi rekel, prepriča. Vas je najbolj prepričal. Ja, prepriča. Lahko date to in pa tudi valjda, za koga ste vi tako nasplošno, ne. Tako ja. Malo vidimo. Favorita danes, to zihar. Kill, Citinu, Leon in Freddy Ferrari, tako ja, da... Ja, tudi to vidim, ja, vidim. Oj, vidim največ Kelca v chatu, pol vidim tudi za Citinula, pa Tipsa, Tips ima tudi vidim, da veliko fanov zdaj. Tips je Bayern tudi čer pokazala, da znata res dobro igrati, tako da jaz in ne bi pustil kar tako. Ja, zdaj... Je pa res, da to tim je dobro. Ja, pač velikih je dobrih. Zdaj, mene zanima, kako bo ta Pisa skill pa Silka danes odigrala. Ker sta včer dejansko zelo presenetila, na nobeni pričakov, da ta prišla naprej. Definitivno, ja. Tako da, zna tako presenetila. Pogledam to, da sta imela malo slabši začetek, če se ne motam, pa ste pol nekako comebackala, tako da... Tako. Zdaj, se pravi, koga zdaj čakamo, imamo noter... Mislim, da Tini bi že mogel biti gor. Okej, bom jaz takr naštimo. V bistvu zgledati, zaenkrat smo sami tri, je? Smut prav, da Ratko ta še ni, tako da mogoče čez... Ta Kelc pa Freddy bi mogoče celo bilo umno pašo Kelca čez ta one dva. Zaradi tega, ker smo pač že malo prej začeli sicer. Ja. Okay. Mislim, vse zdaj bo lih ura 4, ne, tako da... Tako zdaj počasi bomo mogli nabrati, pač ne vem zakaj... Ma zdaj Fortnite lih dva dni že problem, to, dejansko imajo kar dolg tole problem, no, ne vem, a je to... Pora tega, ker nimamo high texture naloženih, pa da ne kaže, ali ne vem. Bo videli. Tini je zdaj prišel noter, sam si rekel, da pač ne bo, ali kako, da gremo preskočimo in da gremo na Kelca. A sta Zeon in Elfi pa Kelc in Freddy Ferrari tukaj, če bom Kelca vprašal. Ok. Pač očinno bomo malo zamenjali lestvico zdaj, zaradi tega, ker, pač ko ga vidim, Ford ima probleme, pa tudi Fox zdaj, a njim zdaj ne naloži, ali kako? Bih kar gotovljam, da mislim, da sem. Ok. Mislim, Tini, mislim, da je noter. Rekli samo, da je zapravim to ven. Loh, če je sem da vidimo,
za Zeona. Zdaj, I guess, da lahko malo vas lahko zdaj, po moje pozdrava z Vortexom, tudi sad, kaj čakamo, ali kako, oziroma Vortex rihta. Jaz sem se glikar kot prej, sem tako, da vidim... Ja, ni panike, bom jaz malo pozdravil, sem malo pogovarjal zdaj. Ok, se pravi, da vas malo pozdravim, evo, živo Fanber, živo Beast, živo Martin, živo Bubi, živo Crack Jakob, živo Bumblebee, živo Žiga. Ok, zdaj, da smo na Zeon in Elfi in Kjeld, pa Kristjan Ferrari sta tukaj, tako da one dva skoraj. Ti imaš zadano, boš ti invajtov? Lahko je. Ja, Kjeld se že nahoče, Kjeld se že pri meni noter. Ok, dobro. Pa kdo se še rad joinat? Tini ne gre ven, Tini ne gre ven. Tini, ti greš lahko ven, boš nasledno. Mislim, lahko tukaj ostane, ok, dobro, nima veze. Pač ne gre ven. Ti moraš pa invajtati zdaj drugega, ne? Zdaj, če hitar pogledam spet lestico. Side. Lestico se pravi, zdaj bomo gledal Xeona in Elfija proti Kelcu in Frediju. Spustili smo prvo rundo, bomo šli pol nazaj, zato ker pač imajo države. Ampak bomo zdaj šli kar eno naprej, zato da ne bote preveč čekali, ok? Jo, jaz sem na Martin, ne smemo za stol, tole je zdaj ti Spectralis stream, ok? Bova pol, na mojem streamu, v redu? Skrepa, da boš vsake teammate invite, pa lahko začnemo počas. Još Kljuš je troll. Prav da Freddy Mercury špila, definitivno. Freddy Miller, zdaj že, včer je bil Freddy Miller, danes je Freddy Mercury. Ja, sej to. Zdaj, moram povdariti, ne, da sem se lepo pobril za tale stream, tako da... Treba biti več. Pa si pa ti pobril, ti si isti. Ja, ne. Zjutri je bila brada kr. A, bradica, okej. On point. Je izgledal črno, kot da sem umazal, ne? Jaz sem mogel, da vem, da izgledam star, ampak nisem pa hotel izgledati 60, tako da sem se mogel malo pobriti. Okej, dobili smo tudi par subscriberjev. Nagrajev, Jakob Šijanec, Patrik Kranjec, Tehnik, Filip Jelen, Twitch Blaze, Urbančič Vid, Darinka Miklouds, Fortnite Slot Trio in Maj Lebar, hvala za subscribe. Kar velik sabo. Nice. Ja. Slow mode. Pinči govori, če daš lahko slow mode vključaš, to imaš pa, če greš pod edit, ja, sej, pa daj tam pod chat, pa daj na 10 sekund daj slow mode. 10 sekund je po mojih prav. Ok, Ja, side se je klikar joinu. Ja, ok, eni se zdaj smo čuli, zakaj se drugim nismo zahvalili, oziroma Svektor. Fora je, da če imate privat profil, vas nažalost ne napiše, da ste se naročili. Mora dejansko biti public profil. Ne samo tako lahko zvemo, da ste se subscribali ali ne. Zdaj notifikacije upam, da delajo na streamu, da jih kaže. Hvala. Ok, se pravi... Ja. Ja, se pravi... Dobar, da so se konektali. Ja, Kels je, Freddy je... Kdo je ta site? Site je moj pač. Ja, ja. Elfi še manjka, mislim da. Aha, Elfi, ok. A Elfi gor. Elfi ja ne vidim tukaj. Yes, ne. Ok, da vidimo. Kels je noter, best player je noter, Freddy je noter pa site. Ja, pa, aj best player? Best... Kdo je best player? Best player... Možno da je to, ne. Se ne se joinajo na Discord. Ja, pač prosim, če se vsi finalisti joinajte tukaj v Discord, da lahko vse preverimo, da bo za zihar. Se joinajte v Discord pod waiting room, pa vas bomo movali pod, se pravi, imamo duo 1 pa duo 2, pa da bote kar tukaj noter tudi igrali, ok? Da bote tukaj noter bili skos v kolu, da se lahko vse hitro zmenimo. To prosim vsi finalisti, pejte na ta Discord. Te prvi dobi XXL Monte, ne, Monte vam jaz zelo rad, tako da tom pa jaz pojedal. Aha, napišu mi, ja, okay, best player je Elf, ja, ok, best player je Elf, ja. Da sem gli kar videl djem. Ok, smo vsi pol, v bistvu nisam pridel na Discord, okay. Pa gor, pojde ja, to. Ja, najboljš, da so, evo, so že vsi na Discordu, vsi so zdaj na Discordu. Tukaj le imam jaz že mapo naloženo, tako da kar prite sem, no. Evo, zdaj le jih Svektor že muva, kar prite sem. Pejte kar noter, pa bo Svektor se vam joinil, tako da bomo vedel, kdaj štartate, za vsak slučaj. Vortex je nekaj resen zdala še. Ne, danes ne smemo. Ja, danes moramo biti. Danes ne.
A, tlele so mape, okej, okay, okej, okay, dobro. Tok je zbildan, da se nič ne vidi. Ja, ja, tukaj le, na men. Ale kdo je buildan? A, se pravi, Freddy je tle, Kills je tle. Okej, okay, okej, okay, ja, mislim, da so še žusti okay, na to. Še... Pet Svektor, ti... Ne, še jeden. Čen. Aha, evo ga, evo ga. Svektor, ti pet prvo en kol, tuk da boš vedel. Za vsak slučaj se vem, da zapiska, ampak do sem. Puke moja je čuzil. Tako da... Čel, kdo mislite, da je zdajle tukaj le favorit? Kills in Freddy, ali... Čaj, zdaj, on, ko ima tle drugačen ime, mi je fotoško, moram si lestvico nekam drgam, da dam video skos. Se prav... Ali pa Xeon in pa Elfi. Za kjer je navijate, pa za kdo mislite, da bo šel naprej? Jaz mislim, da imate to Elf pa. Zdaj, ja, zdaj v prvi rundi vedno tekmujejo igravci iz moje skupine proti igravcem iz Vortexove skupine. Pol pa naprej odvisem pač valjda kdo odvisem, zmaga. Odvisem kako bojo šli, ja, ja, lahko na konce finale čist samo denge pač. Tako da tole igra zdaj, da se pravi Kelc in pa Freddy igrata v moji skupini, oziroma zame bi lahko temu rekel, in pa Elfi igra pa njegov duo za Vortexova skos. Elfi pa Sight, oziroma ja. Xeon pa zame. Ja, tako zmedeme, ker so drugačni imena. A je, okej. Okay. Not, okay. Tako da, evo, smo na prvi igra se začenja, let's ja. Go. Da vidimo. Zdaj povedaj, če je zvok vse v redu. Ja, že vidimo, Kelsi je vzel začetan damage. Se pravi, ti Kelsa spektetaš, ali kako? Jaz spektetam Freddy, ja. Ampak evo ga, vidimo, pravim sam, ker sem videl po damage-u, da je Kels že vzel prvi damage. Ja, jaz spektetam best player, jaz dele. In evo, ti ga pusha. Best player, jaz dele. Ni dobil kill-a, sicer, vidimo finish-a. A je dobil, je. My bad. Nisem videl, da ga je zdaj. Ja, zdele, tole je bil lep push s Freddy, ja. To je bil lep push, ni pričakoval tega. Jaz sem zdaj na sajtu. Dobi refresh, dobi minje, dobi mece. Jaz dejansko spetajtam Freddy-a še kar. A ja, jaz sem zdaj na sajtu, sajt ima 150 HP-a, 3 minije še ima pri sebi in pa 800 oziroma 300 materijala. In ja, to je spray. Ja, tole je bil, to pa... je zelo dobro sta odigrala, no, da sta lepo posprejala. In pa res. Ena nič je tukaj le zdaj za Kelca in pa Freddy-a. Zelo nepričakovan push Freddy-a, mislim, da tega ni pričakoval nasprotnik. Ja, ja, dejansko ga je zelo nice prosenetil. Spray ja. Na njega, no, tako da... Ja, ja. A tukaj zdaj jaz spektetam Freddy-a, ti predvidam, da isto. Jaz isto, ja. Freddy-a spektetam. Čisto pogled. No, prejšnjo rundo je bil Freddy kar zelo agresivan, je direkt v box končil. Ja. Tukaj zdaj, tukaj in zdaj, ja, mu je, opa, in ali smo šel. Nasprotnik je falil dejansko čisto vsak shot zdaj. Ne mogoče. Zdaj ne vem, kako je Freddy tole preživel. Sicer Freddy bi tukaj le mogel zmagati, dva pumpa je falil, pač dejansko ni naredil niti minimalni damage. Ma srečo, da je še živ, nekako, ač tukaj zdaj jaz, mislim, mu je ušta 2 HP-a, daj. Ja, ja. Tole mislim, da sta nasprotnika bilo... malo nervozna, no, to se pozna nervoze. Gre se za kar lepo soto, no, tako da. Ja, ja. Ima tudi malo težje ponati igrati, če veš, da igraš pod nekomu. Tako je, kaj je res dobro, oziroma te ima ime. Ima že ime za se naredil, ja. Ja, dejansko ja, pritisk še s te strani, ne samo to, da je finale. Tako. Freddy z lepim sprejom. Zdaj ne vem, koliko točen damage-a so... Dej, Freddy! Freddy, tu je bil sprejel, ja. Če bi tole mogoče prikal dejansko, brez da bi se ostal, bi lahko ja. Bil shot na njim. Je pa res, da sta, se pravi, Freddy in pa Kelc trenutno brez kakršnih koli rib, tako da... A jaz zdaj za Kelca mi ne kaže kata, tako da ne moram točno vedeti. Dropo mu je ribo, dropo je ha, ribo, okay. Predil. Ja, Freddy zdaj nima nobenega heala več. Ima tudi malo materijala, ima samo še 6 buildov. Ja. In tukaj je bil še laser. Freddy je spet pojedel damage, nisem videl, ali prej on kakšen damage vrnil na sprotniku, ali... Prej je, ja, za rojem je zadel vsaj ne 3x4, okay. Tako da... Dobro. Definitivno je... Nekaj damage-a je dejansko, da je tudi nazaj. In sedaj si, mislim, da se odbilo za pič. Ja, tukaj je bil mok. Ja, tole je 1x1, mislim. Ja, to je 1x1. Dobro. Freddy je malo čovku na začetku dva pump shota, če bi tist en pump shot zadel, bi verjetno... Bi se igra spremenila, totalno. Ja, bi dejansko bilo tole 2 proti. 2 na 1 bi bilo. Nič, je zdaj 1 proti 1. Zdaj bomo pospektetali, kaj je ta le stilti. Pa side, side. Side tam, side, tako, ja, ja. Je side tukaj le pressure-a, Freddy-a, ja. Ja, prvo pre-firemo, bo mu to uspelo. Oba, kaj bo zdaj Freddy naredil v tem primeru. Tukaj je bil lep pre-fire za 50, ja. Ja, res.
definitivno Fredrik maše hila. Ti Free Fire vidimo u zadnjem času zmeram več, dejansko igravci nekako uspe ta timing me to še kar ne rada, tako da... Znači to se mi zdi, da je zelo dober skill, kaj ga lahko dobiš, no. Definitivno se splača vadat na Free Fire. In kar smo videli, da je Fredi naredil, je dejansko rotacija rampe, ki je v bistvu face očitno. Uuu, što si je nas damage, ali bo to knock? Fredi je... Ne, bil je prepozen, sajt je bil prepozen za ta knock. Fredi definitivno zdajle že dve igri zapored, koč je bil ponekod malo preagresiven. Preagresiven in to ga je koštalo. Da vidimo kaj, kako boš odgovorila tvoje dva oziroma nasprotnika sedaj. Rapta dobi ten damage, če hočete tole obrniti v njim prid, rapta dobi ten damage. Ja, zdaj ne vemo, a so oni kaj zadal, pač sajt je prijel neki damage? Sajt je prijel, rekel, da ribe nima več, ne? Ja, ampak še vedno... Je popisno, kaj je z... Drugo so sajt in bo best player zelo agresivno. Jaz mislim, da Freddy definitivno mora biti na low HP, tako da zelo da ti graja zdaj bolj pasivno. In ga Freddy puša, in Freddy je dobil noka. Ja, to je zdaj že. Freddy in Runda se je obrnila, sekundi. Runda se je obrnila, evo. Ale, čist drugač, ja, zdaj dejansko. Ja, Runda se je obrnila. Videl smo spet play Freddyja. Kukor ga je naredil v prvi rundi, da je kar nekrat v box noter skočil in presenetil playerja, to je on zdaj že dvakrat zelo dobro naredil. Nasprotnika bi mogla bolj paziti na to, dejansko dvakrat si ima to zgodil, tudi imela sta zelo prednost healtha in vsega, tako da bi mogoče mogla odigrati malenkost na mobile safe. Ja, Freddy ima... A pa če drugega skupaj. Freddy ima zelo dobro taktiko, ker dejansko skoč hiter v box in ne igra na safe. Ja. Jaz mislim, da je Kelc tih kar vrgu ribo v nasprotnikov box. Ni, jo ima še na sep, ne kaj se ima še. Je pa to zgledal, je pa to zgledal, ja. Se mislim, da je dejansko vrgu. Da vidimo, če ima špetu obrniti nazaj, da se bi igra vrne, se pravi, da je 2-2. Ja, zdaj Kelc tukaj probava malo free fire-at, da prva druga. Definitivno pressure je Kelca. Ja. Ampak... Se mi zdi, da bo zdaj spet sledil en push. Playera vita pred sabo, basta na njegovi strani. Ja. Čakamo Freddyja, da leti, kako bomo en notranjo ga. In, o! Zdaj pa bilo ista Freddy taktika, ne? Je bil to... Vidimo, kaj bo zdaj Freddy naredil, ja? Lej, se je izplačalo, da vidimo, kaj bo zdaj naredil Freddy v tem primeru. Zdaj nema Freddy, a je pravilno health levo zgor za Freddyja, to ne vem. Ja, mislim, da ne več. Ni, ne. Pri meni je nekje na 145. A, pa bi znal biti, ja, pa bi znal biti. Uuu, Kelc pojedu, v bistvu, nenameren damage, nenameren damage, dvakrat. Tukaj nas dajem, definitivno sem robotilat. Je zadal tam lep damage, ampak ga je tudi saj pa bo presenetil. Ja. Jaz bi definitivno na Kelcu v mesto zelo vzel ta mini. Ja, evo, tako je tu drop, da bi še enega. Definitivno, evo, ja, moraš enega vzeti. Ja, mora. Ma samo še 8 buildov, zdaj samo še 5. Evo in ga Freddy spet, njegovim značilnim pushom, nepričakovanim, evo ga, mata playerja, boksam ga noter. Kaj se bo zdaj naredilo v tem primeru? Ja, Freddy je bil nokan. Freddy je bil nokan sicer, a šta playerja še oba dva. Ja, oba dva sta še živa. Lep damage Kelca. Zdaj videli smo, da imajo še heale, ne, Kelc je brez buildov, tako da definitivno bo tole težka situacija zdaj za Kelca. Da vidimo, če lahko Kelc obrne to nazaj, veš, tu baš ta zelo agresivna, a boš naredila isto napako kot prej. Ja, tole mislim, da je nemogoče, ja, tole, 2-2 zdaj, evo. Prva igra je že tako napeta, gremo do 5. runde. Ja, dejansko, povedi spojena, nisem pričakal, da bo tako napeta igra, ampak definitivno je to dobro in za nas in za vas, valjda, za gledati, to najbolj zanimivo, tako da tiska tole rundo zmaga. Gre naprej v polfinale, tako da ne morajo se, čakaj, se pravi, ja, zdaj se ne morajo vrče, že tiska zdajla izpade, je konc, nima tudi več za tretje mesto šanse, tako da. In jaz potetam sajta, verjetno tudi ti, ne? Ja, sajta zdaj potetam. Sajta agresivno v tem primeru. Sajta se je prej uprestovala tista taktika, ne, ki je naredil isto kot kar Freddy. Vidimo zdaj. Sajta imel sicer kill shot zdaj, le? Na Freddyju, ampak prepozen ga je videl. Ja, misliš na Kelcu, tam desno. Sorry, na Kelcu se oprašujem, ja. Tukaj je zdaj prejel. Skupaj player, zdaj ga bošta po vsej verjetnosti. Šla sta stran, ne upata pušat. Je pa zanimivo, da Sajt tega ni editov in mogoče bi probal dobiti shota, vmes pa je probal nasprotnik zbežati. Zdaj Sajt tukaj se drži leve strani, kar ne vem, če je lih najbolj pametna. Mislim, da ne. Tole ga lahko košta in evo ti ga. Ja, zadev ga je samo za 30 damage za Kelca, tako da za Kelca to definitivno ni. Je pa več, verjetno ima še heale. Ja, za Kelca je bil to definitivno dobar trade. Zanimiva igra, ni Sajta in pa
Če mislim, da mi zdaj pravilno health kaže od best playerja drugač, mislim, da je na 150 nekaj tazga. Tako da ni še prejel velik damage, no? Tako da še vedno je tukaj lahko vsak stranja uf tole. Sajta. Tole je bil zelo lep damage. Na kelcu, ja. Lej, nekak je vrnil nazaj, ker je prej zgubil. No, hitter se lahko sen. Spremeni, ne? Ja, zelo agresivna igra sajta, pač ne vem, tole... Tukaj ja. Se zdaj tradala, zdaj ne vem koliko je Sight sprejel damage, ampak je naredil tudi 100 damage, ampak on je zdaj brez healov. A teammate pa, mi je dropil, ni bilo. Teammate očitno ni nobenih healov še uporabil, ja. Minje. Zdaj je zelo pomembno, da se Sight čim prej pohila v tem primeru in da best player dejansko ne vzame damage nepotrebnega. Če zdaj, da imate srečo, da je best player tako dobro odigral, da ni nič damage, skor prej bi imel še vse heale. Ne bi da dalje igra praktično lahko že toliko na konc. Tale igra gre. Ja. Lej, zdaj, če dobi 22 damage, na srečo Kelca. Ampak definitivno mu je s tem lahko skoro še zadnjega minija. Ja. Kuri minija, tako da definitivno, tu če je malo damage, lahko s tem dosti škoduje na skorniku. Vidimo pa lahko, da ima ta v bistvu, da ima Sight samo še 3 builde. 38 metra, ker mu ja, ja. Je dropil še svoj teammate, ne. Tako da sta oba dva očitno ne zelo low. Me zanima, kako ima ta dejansko nasprotnika medca v tem primeru. Ja, zdaj, okej, okay. Sem hotel reči, da nima medca. Uvele, Fredija puša. Ja. 115 damage je prijel. Zelo lep tole si mislim, da glikar spreobrnil. Res, da ima samo... Saj tu ni uspelo konektati damage na Kelcu. Ja, zdaj, tale zadnja runda zna biti zelo dolga, no, ker je zadnja runda... Evo tega, in Kelc z lepim pušom na Sajta. Pa že definitivno zna biti tole najdaljša runda, ker pač tiska zdaj zmaga gre naprej v polfinale, ostali pač nimajo več šanse, imajo kakršnakoli nagrado. Zmagovalec te igre dejansko ima šanso, da je prije že do vsaj tretjega mesta. Ja, tako. Zdaj se igra malo ustavljeno, nobeden ne upa biti preč agresivan, predvsem zato, ker nimajo več buildov. Mogoče bi pričakoval, da bi malo več strelal sprej ali kakorkoli, da nasprotnik potrebaš. Tudi petki so, ne, malo že problem. In ja, mislim, da Fredi nima več buildov, ja. Jaz mislim, da Fredi nima več buildov. Tudi okay, jaz mislim, imajo še ja. Nekaj Če imajo, imajo zelo malo. Ne? Ja, res je, da sta Sight pa best player prejela veliko več spreja. Kako Sight vzelo ni uspelo konektati shota, ne vem. Zgleda lepo, da ga je, ampak... Ja, definitivno ga ni. A tukaj bo, jaz mislim, da tukaj one dva ne bo ta lih nekaj pušena. Evo, Sight je porabil še svoj zadnji build, tako da... Ja, tole ne je zelo najbolj Sight 40. Vsega. Še svojih zadnjih 25 AR bulletov. Ja, da, definitivno bojo mogli iti na close range, ne? Čakat ne bojo mogli zgos. Zdaj ne vem, koliko je bil pameten tale cone placement, da je porabil svoj zadnji build. Res. Po eni strani ja, ker je tudi dobil 40 damage, potem na kelcu se nekako zarulo in upal pikat. Ja, ne vem, ampak, če je bilo zaradi tega cone, ne? Zdaj se hvala to samo zavrvati, ne vem, bomo videli. Ja, evo ga, in dejansko jedan bom kono, in to bo je shot in mok na njega. Dejansko okay. Sem mu je plačal. Zdaj smo dejansko splačali, ja. Sicer... Ja, dejansko. In, ja. Uf. Rip. Kelc. Zloma peta runda, ampak... Kelc ne... in pa Fredi dejansko nista šla naprej v polfinale. Čestitke, okay, zdaj... nepričakovano mogoče, res. Ja, tole se je zdaj že čist spravoborno, že takoj na začetku, pač naši... favoriti, tihi favoriti, ali kako ne rečem, so definitivno bili City 0 in njegov duo proti Kelcu in njegovmu duotu, ne. To smo mislili, da bo finale, oziroma pričakvali, ampak tako Sight se je že obrnil. Dokazala nasprotno. Ja. Okay. Zanimivo. To mi je všeč. Ja, bač... Sicer mi je všeč, kjer sem jaz dala. Kva the heck je to. Okej. Okay. Kaj, kje si ti? Čak, kje si ti? O, jaz sem, čakaj, jaz sem moram joinat, jaz sem krljivo. Jaz sem kar nekje na eni vijolični mapi, okay, ki sem prav, da gremo zdaj, kaj, ja, ti moraš back to hub, moraš jaz sem dal po nasrečljiv. Okej, okay, dobro. Aj, se bom nazaj prišel. Okej, okay, se prav, če vam lestvico pokažem. Display. Čaj, izdala bom update samo. Okej, okay, okej, okay, bomo počakali, da se update lestvica, ta cajt gremo lahko tukaj na intermission, ne, odkole. Znam, če še niste valjda suba, stisnite sub. Gremo do 5 jurjev sabo. Na Team Spectralis YouTube kanalu. Ja, da zdaj, če preberem tistih par, ki so se na novo subscribali, se pravi Funny Plays, Gucci Tilči, Burrito, 2-3-4 Lesjak, Martin Skok, Sojo, Ranko, NA Kramberger, No Name Urke, Rema FN, G-Shark, Tenza, Erika Ravnikar, Bajn in RT Marki.
Aj, Amtini je v chat napisal, da on zdaj lahko igra, tako da očitno bomo lahko šli kar na prvo rundo. Da bomo vedeli prve dva pol finalista. Evo ga. Tako da ga kar invite, ja. Tini, sam da ga najdem. Martin je vprašal, kako da ne gledam v Vortexovo kamero igranja. Zdaj tukaj fora je, da vsi... Predvidevam, da ga ti spektetaš, ampak itak vsi istega, ja, vsi istega spektetamo. Razen prva runda je tista, ki je lahko malo drugač. Zato. In se ne bi splačal, da bi gledal pol na Discordu, kjer je tudi veliko slabša kvaliteta. Ne, brez veze, je slabša kvaliteta in vse, tako da lej... Ač nažalost ne moramo tudi menati spektetanje, no. Ja, Tinja sem invited, tako da ti ne pokajam. Skorp day to day, sk nič f škof, sam pač da je o z nič. Zakaj? Kdo je to? To je Tinja v duo, ker Eagle, Eagle ni na neki. Ja, ga ne more invitati, se Tinja če je notar, se imam public. Vem, ja sem ne, pač Eagle ni. Zdravo, ja, ne vem, no, ne probaj Tini, Tini probaj invitati. Invitanega, se imamo public. Tini, jaz sem invitat, tako da Tini po moje... Se ja, se prav, zdaj pa rabimo, če pogledamo lestvico. A je lestvica updatena? Ja. Ja, okej, okay, se prav, če vam tukaj le pokažem, gremo... Samle, evo. Tole, se prav, zdaj, kakor vidite, prvo rundo sta še naprej Xeon in Elfi, ki sta igrala proti Kelcu in Frediju. Kelc in Fredi sta zdaj pač že čist van iz turnirja, nimata več šans za kakršnokoli nagrado. Zdaj bomo pa spektetali Tinija in Igla, ki bota igrala proti Smuthu in Ratko, tako da bom kar, Smutha bomo kar invajtal. Tinija sem že invajtal, zdaj ne imaj Tini noter. Vidimo sem, da preveram, če je Tini noter slučajen. Men kaže samo tebe. Kaj, sam mene? V lobiju, ja. Tini je lih kar amljivo party. Okej, okay, bo Tinija še enkrat invajta potem. Kdo je pa... Ja, Smuth je joinal. Tinija sem še enkrat invajta, ja, tako da... Smuth je noter, Smuth je noter. Ne še invajta svojega teammatea. Še zdaj le, Leo, zdaj le, čakamo. Lahko glasujete, kdo mislite, da bo šel zdaj le naprej in bo igral v prvem polfinalu proti Xeonu in Elfiju. A bo to Tini in Eagle, ali bo ta to Smuth in Ratko? Sprav Tini pa Eagle sta od Vortexa, se pravi v Vortexovi skupini so igrali, Smuth in Ratko sta pa igrala v moji skupini. Oj, vidim, da jih je zelo velik za Tini. Da bo večinoma za Tini, ja. Ja, za Tini jih je največ. Vidimo tudi, definitivno vidimo tudi Fox za Smutha, tako da... Ampak ja, največ zaenkrat vidimo Tinija. V chatu, ja, Tini je zelo poznan, mislim, da posotne, ja. Vemo, da je dober player, okay, tako da... Mislim, da so vsi noter, tako da dejansko lahko že gremo... Tako? Okay, super. Prav imamo Radkota, Smuth je šel noter, Tini je šel noter, in pa še eden mora iti noter. Je, čekaj, da jaz premaknem. Je, kje ba... Aha, evo ga, škof je tukaj, le, okej. Okay. Zdaj, Tini je sicer naredil zamenjavo, ker njegov duo teammate danes ni mogel igrat. Tako da, zdaj jaz ne vem, tudi nažalost takrat nisem mogel spremljat Vortexove skupine. Kako, čak Tini je bil z... Da vedemo, kjer bo Tini z Iglom, z Dons igra kdo nam je s njega? Škof. Start, start, noter. Okej, okay, okej, okay, greva noter. Škof, škofa ne poznam. Aj, da vidimo, ti kar povej, koga boš spektajtu, zdaj le takoj na začetku. Spektaj tam, a Tinija. Ja, jaz sem na Ratko tu. Dobre. Okay. Pa bomo pa imeli malo kontra informacije, ker ja, je zelo ja. Dobar. Moj ekran v Tini je zelo agresivno. Spravo. Jaz pa enim imel. Zdaj, kdo je prejel damage zdaj na tvoji strani? Je bil Tini? Ne, Tini ni prejel damage. A, okay, ne, zelo... ni bil Tini. Spravo, gledamo zdaj, jaz gledam Radko pa, ko se tepe proti Škofu. Bol. Škof je dokaj agresiven. Radko je tudi zdaj na 180 HP. Puštate ga oba v box. Jeste ga ujelo, noto Radko damage. Radko je dejansko tukaj. Evo te ga. Ok, tukaj je zdaj Radko naredil izjemen job, pač mislil sem, da bo tole definitivno zmaga za Tinija in Škofa. Ampak je zdaj Radko tole lepo klačati, da bo vsaj en knock. Ja, ta lep damage predan je umrl, je dejansko spomenil vse. Ja, in pa potem je tudi dosti hiter Smuth prišel na pomoč in dejansko finish do konca tale fight. Začetam spray, sem načeloma obršlov, ja, definitivno še nikoli nisem videl, ne, da bi kdo toliko spamil tako na začetku. Ja, ampak je v bistvu dober, po en strani, ker nasprotnik ne pričakuje, tudi porabiš kar veliko medcev z nasprotnikov. Da vidimo, jaz spremem Radko, da trenutno ko puša po levi strani, ja, tudi ga ne pričakuje, tole zna biti chip damage, tole zna biti chip damage.
Ratko zna zdala, ja, lepo. Mogu je reloadat. Ampak da stoji tukaj na B. Okej, okay, ja, tole je zdaj. Slaba komunikacija, slaba komunikacija. Ne vem, zakaj ne reseta buildov. Tega nista pričakovala. Tole, jaz mislim, da nad 125 health-a ne bo ta bila, no, noben od nasprotnikov. Ne, mislim tudi jaz, da ne. Je pa zelo nerazumljivo, ker videla sta ga, nobeden izgleda kolo, tudi imela sta postavljeno vole in nista resetala. Ne vem. Zdaj, videla smo, da je Ratko dropil ribo tja v kot in jo skril. Zdaj, ma je to mogoče zato, ker gre bolj agresivno, da jim mogoče da več healov. Ne, dejansko je bil smooth z golo HP. Sta nekako naredila smooth damage. Smooth, da se je mogel pokilat. Ne vidimo. Sedaj sta, evo ga. Par tagov. Če zdaj ne dobita, evo in knock. Enega, v bistvu že knocka. Ja, evo, tukaj je prvi knock na škapu. Ima tudi drug teammate, njegov definitivno mora imeti velike HP. Evo, in to je zdaj že dva proti nič, ne? Dva nič. Ja, definitivno po prvi igri, pač mislim, da bi prva igra lahko vse spremenila, no? Dejansko, če ne bi škof klačil tam. Če bi takrat dobila, ja. Bi dejansko lahko bilo zdaj le dva proti nič v kontra, ne? Velik pomen prva igra se mi zdi, sploh pa, kaj je samo do tri zmage. Samo do tri, ja. Ja, definitivno se ena igra zelo veliko pozna. Pa da vidimo, kaj bo zdaj. Ratko bi lahko tole zelo dobro odnesel. Ja, ja. Upravo je tukaj 50 damage, ampak ima še eno ribo, tako da ni panike. Da vidimo, ali bo to kar tudi naši favoriti bojo šli ven ali ne. Oziroma tisti, ki bolj poznamo. Ja, dejansko zaenkrat je kar zelo zanimivo. No, sem vas vedel, da finale, če dejansko preseneča folk. Je veliko bolj zanimivo, kot če bi bilo točno tako, kaj smo mislili, da bo. Res je. Ja, tudi, Ratko zelo agresivno. Ni dobil šota na njemu, v bistvu je glih obratno, Ratko v tem primeru profitiral. Mislim, da bojo malo daljše igre, ampak... Damage na Ratko, dojim, Ratko s 200 pumpom spremenil vse. Ratko je s 200 pumpom trenutno spremenil vse. Če tam ni temo čist tako. GG. Ja, tole jaz mislim, da bo ta šla. Definitivno lahko naredimo finale dolg, če bo vse šlo... Bomo videli s obo časom, ja. Finale definitivno bi lahko šli do 5 zmag, če... Če bo tako nadaljeval, kakor je tole, recimo to... Ampak je pa zanimljiv, mislim, lej, imela sta v bistvu rundo, imela sta Ratko, da spet noter, in ja. Ja, zdaj oba push, da spravljata, oziroma, Ratko tukaj igra kar na zelo long range, prova dobiti cheap damage. Zdaj morate ovaj, da sam paziti, da ne bo slučajno en pojedo. Ja, da ne prije, da ne pade kakšen 200 pump, ker potem se spremenijo. Ja, ker niste skupi, ne, ne morate, pol tako i trade-a damage-a. Da vidimo, kaj je Ratko. Goj še živ, mislim, da ti ni. Ja, to va ne vem. Kaj lahko naredi v tem primeru, ti ni. Živ, ali ne? Ja, ti ni. Ja, ok, ti ni, je tukaj 20 HP. Tole je bila... Ta je bila hitna. 3 nič za Ratko ten smudo. Ja, zdaj, tukaj nam, ne vem, kako je bilo za presenečenje, ne. Ti ni, ja, valjda velik več ljudi pozna, ampak... Definitivno mogoče je tudi zamenjava teammatea, ga je, ne vem, tako da mogoče pač... Ja, mogoče, pač, ja, sta tudi meni, ja. Organizirana tako, ne, ampak res, ne veš. Moš vedeti. Spet presenečenje, ja. Zanimivo. Tako da zdaj svega tukaj povek, ki boš updateu. Imamo že prva polfinalista. Ja, se pravi, prve dva polfinalista sta eden iz moje skupine, se pravi, Putin Ratko, in pa proti Xeonu in pa Elfiju, če se ne motam. Ja, sta pa iz Vortexove skupine, tako da... To mi je zelo všeč, da je z vsake skupine eden naprej v polfinalu. Ne, da je ti spol enostransko, tako ja, dejansko. Nažalost ti ni, ampak lej. A tako da dejansko zaenkrat, če gledamo, spet govorimo skozi dejansko. definitivno je zanimiv tole, no. Dost fair igre so. Jaz sem že invitil Jakoba. Zdaj je res zdaj le bilo 3 nič, ampak definitivno bi lahko tista prva igra, ne, spremenila celo situacijo. Ja, res. Tako da zdaj, če grem jaz... Tako da se tudi nasprotnika potem zatiltala, oziroma da se ti ni... Zdaj pa da vidimo, kdo igra naslednji. A se pravi, lešica naslednji igra Jakob in Čongi proti Pisoskilu in pa Silki. Tako da tukaj lahko spet vam pišete v chat, kdo je vaš favorit. Pisoskil definitivno če je pokazal, da ni kren, kako bi temu rekel, da zna igrati. Zdaj Pisoskil ne vidim v chatu, sem je že joinil. Ta bo težka. Tale je zelo težka situacija. Spet en na pet meč oziroma meč, ki po moje ne bo glih trenič, ampak... Pač Pisoskil vem... Ja, ja. Pač Pisoskil je definitivno bil zelo dober player, to vem, ne. Sam vem, da je vmes kvitnu in zato me je tudi včer pozitivno presenečil, ne. Presenečil, ja. Ker... Kukor jaz vem, je šele to sezono nazaj pršel.
Kar je pač res wow, ne, da je prišel do vezga finala. Zdaj vem, da v chatu da... zapisate, ja, pasivko kar, je največ folka, ne, v chatu, tako da. Očitno fan favorite. Yep. Jaz bi recimo na tem mestu rekel, da se mi zdi, da zadnja ekipa, Citinu, Poleon, pa Tips in Bayern zna biti po moje še pač brez zamere, ampak najtežje. Zato ker videl smo včeraj Tipsa pa Bayerna, da sta res dobro igrala. Ja, tako da, ja, definitivno. To mislim, da zna biti že kar en tak mini finale za nekoga. Ja, pa zdaj, pač jaz upam, da bo čim več igra takih zanimivih, ne, in da bo ja, pač presenečen in da je pa zanimiv. Važ, da mi uživamo v tem. Ja, tako. In seveda gledalci. A zdaj, se pravi, čakamo, kdo se je že noter, se pravi, Kongi je noter, Piso je noter, Sivka je noter, se pravi, eden šel od tvojih manjka, ne? Mislim, da ja, Jakob. Tak, best player je še vedno noter, bi prosil, no, če gre mogoče vam, pa prosim, če pridete na Discord, evo, se pravi, Jakob pa Čungi sta že v Discordu, sektorji, lahko okay, buvaš. Ok, se pravi, Jakoba, če ga ni, verjetno pride vsak čas, tako da. Ej, zdaj, Jakob in pa Čongi sta tiste dva, ki sta presenetla, ne, na tvojem turnirju. Sta... V bistvu presenetla. Mislim, ja, a nista v prvi rundi dala ven favorita že? Kdo je že res bil? Čakajte, zdaj pogledam lestico. Sada pogledam lestico, jaz tudi. Ja, mislim, da je Omega ja, igral. Ja, Omega in pa Stepija sta vrgla ven v prvi rundi, ja. Definitivno sta zelo presenetla, no. Presenetla, ali ne, jaz sem, preden sem jih izbral, sem šel z njima malo kreativ pa tako in... Ja, moram reči, da sta tudi imela tudi nekaj dosežke že odprej, ker sta pa je proti Velocityju in pa Tysonu zmagala. Sem definitivno, boxfajte. Ja. Ampak sem pa tudi počakovna. Tako da nista izmed slabših oziroma spadata med... Sem ja, definitivno. Štake, tukaj sem jaz bolj gledal najstrani kreativa, ampak iz prave igre, ne, Omega je bil pač v soloti v finalu. Pač FNCS finale, ne, ker je pač res huge achievement. Čongi, ti se lahko že v bistvu joinaš tukajle v svetlele. In tudi Jakob, ki pride, oziroma zdaj Jakoba celo še čakamo, sem zdi, ne, Jakob je v igri. Jakob se mora samo še joinat in Čongi tukaj le v mapo. Okay. Evo, so vsi. Okay. Jakob so se je joinal, Islandu, jaz ga sedaj nisem videl, ampak... Sve, sem sledal, okej. Okay. Po moje, da so zdaj vsi. Ja, štiri sem noter, ja. Mislim, da je do Jakoba kar spore noter, ko? Spoga nisem videl, zga ti videl, kaj da je bil kje. Ne. Mislim ga sploh, po moje se je spavno gor. Ja, vse to se vata reči, ki je povajdal kar direktno. Gledaj, zdaj gremo v tretjo igro. Igra, ok. Pa bomo videli, to bo ta zdaj prva polfinalista, ne, se pravi za pač drugo grupo, drugo igro v polfinalu. Pa da vidimo, koga ti spektajtaš. Sivko. Jaz spektajtam, Sivko, ja. Jaz tudi, ok. Sivko, se pravi crowd favorite, evo ga. Ja, ja. Crowd favorite Sivko. Pa da vidimo. Zaenkrat tukaj čakam, oba definitivno bi tole Sivko lahko zelo drago koštal, če bi skočil malenkost naprej. Ja, ja. O, Sivko je veliko damage-a. Na tukaj bi vzdela lepo pinčan strani nasprotnikov. Ja, res. Pač mislim, da se vzdela nasprotnika bolj agresivna. Ja. Ja, definitivno več sprejem. Vidiš ta, vidiš ta teamplay, ko bi rekel. Ja, ja. Vidiš ta Sivko na levi strani, eden iz sredine oziroma strani, drugi strani. Kar je malo nenavaden, ker sta one dva dejansko igrala zelo pasivno. Tako. Na Vortexovi strani. Bi tudi tem mogoče malo podaril, da piso, da lahko malo vrnu nazaj, če sta kakšno taktiko zamenjala. Piso bi definitivno lahko isto stvar naredil, ampak piso zdaj ja, več. Je dosti pasivan, ja, na desni strani. Preveč, glede na to, da je Sivka bil sprešen iz dveh strani, bi lahko pisal na redu nekaj, no, zdaj ne vem, kaj sicer delata. Mogoče se Sivka... Ne. Sem mislil se pač nekako skriva, da mogoče nasprotnik ne bi vedel, da je... Zdaj gledamo veliko, ne vem, kaj Sivka točno pač, dela tukaj. Ne vem, kaj Sivka dela, ampak... Mogoče čaka na ta prav moment za... Mogoče bejta. Ne, mislim, da ga je ven vrgel nasprotnika, zato čakajo. Nasprotnika je ven vrgel, ja vidim, ja. Ja, nasprotnika je ven vrgel, okej. Ja, se pravi, kdo je bil ta nasprotnik, ki ga je ven vrgel, ne vem, zato so čakali. Ja. Sivka ni vedel, ali ne igra, ali ne. Zdaj mi je pa jasen, ja. In zdaj ne vem, ali to štejemo ena nič, ali bomo resetali. Ja, mislim, jaz bi resetal, če ga ven vrže, no. Dobro, da se reseta, ker to je fair. Pač ne, tukaj sta moja dva, ampak mislim, da je fair, če komod tole ven vrže. Če bi bila prva runda, okej, gremo pač naprej v tem. Prva runda komod glocka, mislim, ne, misliš pol, če bi bila naprej že, ne. Če bi bila druga runda, potem bi prvo upoštevali, druga pa resetali. Dajmo back to hub, bolj. Ja, tole dajmo back to hub. Jakob se je zdaj joinil nazaj hub. Ja, kar pet,
Pet back to hub. Ja, sem že back to hub. Ja, Svektor, pet dol pa da... Vse jih že bilim, kaj gore. Aha, kaj? Ja, če lahko igro ga praši. Ja, vse jih že v igri. Okej, okej. Sam frizala mu igra, oziroma frizu mu igra, pač če se bo to spet zgodil, pač... Ja, pač ja, ne morem večkrat ne morem, ja. Damo eno šanso, mislim, da je fair, ja. Ja, ja. Pač večkrat, lej. Zabagal mu je, aha, okej. Dobro, ne restarta, ali nekaj ne bomo počakali. Da se zdaj je tukaj noter, ne? Ni? Se kar pejte noter. To so noter. Ajde, kar pejte not, kar pejte not, ajde. Good luck, boys. Mi vsi začudeni, kaj Sivka dela? Ja, ja, ja. Pol sem videl, da je bil on zalegan tam. Ja. Okej. Okay. Zdaj čakamo, da začnejo. Bo videl, no, bojo spet igrati tako pasivno. Jaz mislim, da je definitivno tole bilo dobro zapisati ta pasivka, no, da je on mu zalegan. Ja, definitivno, ker ste izgubila veliko health, advantage vsega, tako da... Znači, ja, pisa ni dost pressure tam iz kontrastnim delu, ne? Ne, ne. So startali. Okej, okej. Okej, pa da vidimo. Ponovitev runde. Mogoče se bo ta Sivka in pa Pisa kaj naučila zdaj. Ja, jaz zdaj spetajtam Chongi, ja? Evo ga, ja, definitivno. Prvo damage na Chongi jo tokrat. A Chongi on, okej. Okay. Ja, ja, Chongi ja, se, ja, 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 ja. Chongi ni pokmetal tega kvota. Vortex. Kaj, sorry? Koga spetajtaš? Chongi, ja. A, okej, okay, pol si. Vortex se je, da? Skriv. Ja. Koga si ti? Isto, te igri bomo preberali tudi vse sabe, tako da ne skrbte. Ja, med tem, ko čakamo, preberemo sabe pa to, okej? Okay? Ja, ja. Pač jaz sam tukaj zdaj ne moram brati, ker nimam dostopa do jako tega. Jako pojedu spray. Ja, tole zdaj le. In tukaj sta... Chongi! Ja, Pisa pa... Gled, to ni tukaj bolje bič, tole pa nekaj ko... Ja, tole sta zdaj le gotov zastrala. Tole mislim, da bo ena proti nič. Ja, tole bo ena proti nič. Na, ne vemo. Lej, sam, ja, definitivno smo že videli, ne, kakšen comeback. Tako, ampak ja, zelo nemogoče spray, v tem primeru. Dale spray jih je zelo grdo koštovno sta pisal in pa Sivka dale definitivno boljše odigrala kot prejšnja runda. Sta bila one dva tista, ki sta bila bolj agresivna. Sam, je tudi pomembna mentaliteta, ja, se pravi, Jakoba. Pa če še definitivno lahko klača, ne, sam. Ampak glede na to, da sta oba na obeh straneh različnih. Ja. Zdaj je ena proti nič, prejšnje runde nismo štel, ker je Jakobu zalegal, ampak zdaj pa mislim, da bi mogli biti vse v redu. No? Zdaj bomo spektetal, ne vem kdo je to, Sivka ali pa Pisa. Verjeten Sivka, ne, Pisa skill. Pisata spektetamo. Ko in tukaj ga že tega. Zdaj malo bolj pressure, ampak... Ejtima se mi zdi, da sta prejšnja ruta odlepala, ker sem nekaj zdaj. Evo, Sivka. Me zanima, kaj naredi mentaliteti v samemu playerju, potem, ko si dejansko že zmagal in zdaj... Tole je bil dober spray zdaj, ja? Spet dober spray, mogoče... Mogoče sta zdaj v bistvu zamenjala taktiko. Sivka pa bi se skriper in sta skupaj igrala, zdaj se zdi, kot da je glih obratno. Ja, Pisa ima še healing in ima vse. Zdaj, Sivki je dropil dva svojega plopera, tako da Sivka je očitno tudi bil low. No, jaz mislim, da so nekako izenačeni zdaj, no? Res da so laserali dvakrat white. Ja. Sprotika, ampak je tudi Sivka tukaj zdaj dve ribi zaužil, dva minija, tako da... Še kaj mi ni všeč pri teh boxfightih, če so takole dva v istmu boxu, se pravi, ful nimaš mobilnosti, Siv me je na un box. Ja, če bi bila nasprotnika res bolj agresijo, je to... Ja, to je vedno, evo ga, in Pisa puša iz druge strani, zna da bi kakšen chip shot. O, tole ga pa je zdaj lepo stavljeno. Ali pa ga tu pojest. Ja, ja. Tale play ga je zdaj lepo... Tale play je bil dejansko ali bo heroj, ali pa... Tako je. Tega, ne. Lej, lahko računaš to, da te nasprotnik recimo ne sliši, kar se je že velikrat zgodil tudi nam. Zelo mogo Pisa paziti na svojo desno stran, ker mislim, da ima idejo. Ne, kdo je pač že na desni strani, da bo flankov. Ne, mislim, da je na sredini. Desen player, ampak mi je čudan, da ga ni videl tukaj, da bi ga čez window strelal. Njam. Mislim, da je tale fight dosti izenačen zdaj. Mislim, da smo prehitro rekel, zdaj se je smal obrnil. Ja, zdaj pa ni več izenačen, ja. Se je malo obrnil, bo videl, kaj boste naredila. Definitivno nima ta več hilo, ne. Piso skill, dobiti en res dober knock. Da bo za revival svojo igro. Lej, videli smo že v prejšnji rundi, kaj se je zgodil Tiniju. Že ko si mislil, da ga je dobil, oziroma da sta dobila kill, je dejansko iz nič HP naredil vse.
tako dan. Prav verjetno najboljši play, da se zdaj skupaj držita in odigrata skupaj, da nista vločena. Tako. Da če ne drugega takoj, ali tega ta istiga. Da imata več pokritega. Tako, tako. Ja, ja. Iz obej strani. Pa zdaj tale fight se zna kar zavleč, ker sta oba tima bila dost tegana. In zato se tudi ne upajo kaj preveč pušat, ker zdaj če piso skill, prejme en chip damage je pol na one shotu. Res. Tako da mora definitivno biti. Je pa tudi res, da nasprotnika v tem primeru Jakob Čongi imata mentaliteta oziroma sta pod pressure in dodatnim, ker morata zmagati runda. Pač to ja, ja. Runda morata dobiti, drugač je že dva proti nič, ena runda. Pa, ja, in da... Pač jaz mislim, da če je dva proti nič, je zelo težko igrat. Težko je comebackat. Ja. In ne bomo ga bomo. Jokin, na piso skillu. Zdaj bomo videli, kako bo Silka to odreagiral. Ja, definitivno bo tukaj finish. Silka bo dobil še dodatne medce mogoče, še mu bo uspel dobiti. Ja, ja, mi medce bo dobil. Revival ne bo, mislim da čakaj, da dobil materijale. Medce je pobral. Čeprav mislim, da je imel, če se ne motam, pisal pred, da je umrl 200 medcev. Ja, okoli 200 je imel, tako da definitivno mu to lahko prav pride. Zdaj evo ga, in pressure Silke, pametno. Ja, zdaj, Jakoba gledamo, ima samo še 4 builde, ki jih lahko postavlja. Definitivno ta prednost buildov lahko mogoče se reši, Silka. Silka zdaj mora nekako odigrati ena na ena. Jakob ima samo še en build, tega ne vem, če se zaveda. Ja, evo, brez buildov, Jakob zdaj, je brez buildov. Tole zna bi zelo nevarno pač. Ja, dejansko. Pač ima... On ima velik buildov, ne, če bo on... Zdaj Silka dobro to, da bi igral lahko še klača, ampak... Laser ja, Silka na Chongiju. Ja, imata sicer še hile, evo, zadnji hile, ki sta porabila. To sta zdaj Chongi na približno 125 HP, a Jakob na 150, tako da... ja, in Silka je one shot. Tole mislim, zdaj morata samo opaziti, da ne prejmeta kakšnega nepotrebnega ja, 200 pumpa. Tale runda je, ker je definitivno prid Jakobu in Chongiju. Za enkrat. Ja. Pa če vedno se lahko spremeni, ne, kljub temu, da je Silka zelo low. Evo, zdaj tale se pravi Silka bi lahko dobil na Jakobu tale nog, oziroma na Chongiju. Ja, evo, in to je GG. In to je ena proti ena. Ja, ena zdaj. Tako da tole je lahko, da vidimo še eno zelo zanimivo igro zdaj, no. Začetek je definitivno kazal bolj za Silka in pa pisata, da ta zmagala. Ampak se je pol takoj obrnil. Da vidimo zdaj spektetamo Jakoba. To je bil Chedros za vsaj mental reset, in pa chip ja, damage na... Jakoba na Silki. Na Silki ali pa na Pisatu, ja. Ja, ima ta isti. Pač definitivno je bil tole zelo slab play iz nasprotnikove strani. Res pač to je bil easy damage. Mislim, da ga je dvakrat 33 zadev, ne? Ne trikrat? A mislim, da dvakrat, ja. Ja, pač po nazaj na 200, ampak še vedno te hili lahko... Je pa to minus kill, ki na koncu pride zelo prav, tako da... Definitivno nevaro na engel Jakoba, jaz ne bi bil tako zraven okna, nikoli ne veš, da ti bo nasprotnik letel z desne strani. Sploh ker vede nasprotnik tam, tako da... Ja, pač jaz mislim, da sta bila oba na istem boksu, zato je te jaz sprejil. Zdaj nista več. Ali sem mislil, da bodo spet nekak... Jaz sem pričakoval zale sprej. Dajmo tukaj pazat. Vsi igrajo tukaj na desan pik, ker je valjda zelo velika prednost. Fortu, ja, tole je bil lepo shot. In še eden, kakšen damage čisto mi Jakoba. Ja, Jakob je zdaj spremenil situacijo. In naredil veliko prednost. Mislim, da ste še nosi, če ne motam, ja? Silka je bil umrl tu zdaj, ja. Silka je umrl. Torej pa mislim, da dejansko je skoraj nemogoče, da niso lahko klača. Lej, nikoli ne reči, nikoli, to smo se že naučili. To je res, ampak v boxfightih do zdaj smo videli zelo redke klače, no. Z 2-1 je zelo težko klačat, sploh pa, ko sta Kondi pa Jakob za full healthy do sem, ne. Tak, to je res. Ampak, evo ti ga. Ja, ampak je tudi, tole je bil v bistvu zelo dober trade, ne. Ker ni 1-1, sta 2-1. Res je. In ima on dve ribi nazaj, le, on bo nazaj na 200, na tem, ki je pisal skill, definitivno ne bo na 200. Ne, sem jaz na desi strani videl, da je bila še riba na tleh, ali je bil v bistvu to shotgun? Tam se dobira prvega. Evo, zdaj, če bi pisal na redu 200 pump, bi se lahko dejansko spremenil, ampak ja. Ampak dobi. Spalo. Nazaj. Kaj? 2-1. Ja, zdaj je 2-1, tako da se je takoj spremenil. Zdaj pa sta pisal in pa Silka tiste dva, ki sta pod velikim pressurem, ne? Ja. Tako da one dva morata nujno zdaj v B igri zmaga, če hoče iti naprej. Ja, dejansko. Z
tukaj spet vidimo običan začetek, kjer se sprejo. Tako, probajo dobiti nek damage, da potem vejo od tega naprej igrati. Ja, pa če jaz mislim, več placa. Danes definitivno najbolj počasna igra, ne, do zdaj. Mislim, da prej so bile dosti hitre, deli vsi igrajo bolj pasivno. Edit Jakoba, da je Chongi dejansko prejel damage zaradi Jakoba. To ne vem, če je bilo Jakobu, oziroma Chongi všeč. No, ok, zdaj je saj Jakob nazaj za 88 damage-a. Evo ga, recimo, da se je nekako dožil. Ja, ja, 100 damage-a zdaj in to tam naredil. Jakob je imel zdaj zelo veliko srečo, da tam ni na spoti prejeli. Zdaj se spet naredila trade, ne? Ja. Mastrala tega na za 30. Da nema je ta bolj, je ga v zadnji, ja, ni, okej. O, ja, sem že skoraj pozavil doma ribo. Yes. O, tukaj je lep damage. 56 damage, lep damage. Jakob definitivno v zadnji dve kundah kaže res step up. Ja, ja, pač vedno dela, ja, 20 plus damage, da šote dela. Definitivno spremenila cela situacija. Tongi je očitno spet prejel damage in je zdaj spil zadnjega svojega minija. Znači bi na tem primeru Jakob lahko dropal, vzemo bo mogo dropat minije. Mogo bi mu, evo mu je dropal vse tri. Tako da na healik sta že lovno, oziroma jih nima ta več, ima ta enega minija, mislim da bo to ostala, no. A me tega pri nasprotnikih nažalost ne vemo, ampak mislim da nekaj mora ziha še imeti, no. Ni bilo dost damage. Sigurno, sigurno, damage, ni tog damage Jakob ni naredil. Ja, ja. Definitivno nice push Jakoba, ampak zgrešil shot. Če bila spremenil marsikaj. Ja, bi počil drugač. Jakob zelo agresivno. Jakob vedno hoče najdet nek tak... Tako enga nekaj, da lahko nasprotnika potega. Ja, da ima nekaj damage. Pa zdaj, to je lahko zadnja runda. Definitivno se tukaj tudi pozna na pisatu pasiv, ki se mi zdi, da res niste, no. Sta še manj agresivna, kakor sta bila. Ja. Jakob spet z damage-om, ne vem, nisem videl, če on gleda dejansko. Ram res je tag. Ja, ni bil velik, ampak vsak damage zdala. Ni velik, ampak je. Je v range-u enega minija, ne, tako da lej. Definitivno se splača. In še en damage. Oma vedno pre-fire damage. In jih počas drejna, ne. To je njihov tako... In Jakob še en damage! Če 480, ja, ok, zdaj pa definitivno morata biti v prednosti zdala. Mislim, da ima to definitivno več health-a. Čakam, igra res zelo previdno, ne. Vidimo, da je še vedno 181 health-a in sam ni porabil nobenih healov. Vse heal-e je dropil svojmu teammate-u Chongi, tako da... Ja, res. Jakob igra res... Čak, Siuke je Divo. Je, Divo. Skepan daje Divo. Zanima, je bil knock? Ja, če je bil knock, ja, to je GG. Mislim, da sta se predala. Ja, mislim, da sta se dejansko predala, na konci bil knock in je to. GG, se pravi. GG so Jakoba in pa Chongi. Ja, za drugo igro v polfinalu so še naprej od Vortexa, se pravi Chongi in pa Jakob. Bizo Skill in pa Siuka sta se lepo borila, ampak na konci je bilo 3-1, tako da dejte GG v chat za... Vse te komovce, ki so tudi on že izpadali in pa zmagali, valjda. Nismo še nače rekli. Ok, je crashal. A crashal mu je? Je. To je slaba. Sicer... Sicer je bilo health advantage. O, čak, zdaj je recimo ok, 2-1. Pa zdaj, ne vem, lahko ponovimo, zato ker je crashal na drugi strani, ne. Ker je tudi na začetku, ja, pač da je fair, I guess. Zdaj, če bi rekel, da bila ista stran, pač ne moramo, ne. Zdaj, da je fair, I guess, da je najbolj fair, da naredimo, da resetamo spet tole zadnjo igro, ali kako? Jel, valjda, mislim, če mora res crashal, valjda. Pač, lej, morajo se strinjati tekmovalci, ampak jaz mislim, da bi bilo fair, no, da se zdajle še eno od igra, glede na to, da smo dali to isto možnost Antiniju. Tako, Netinju, pač, zglih nima, no. Ja, pač on bil. Definitivno, ker se je spokaj sve te runde zgodili, tako da, če se igralci oziroma se strinjajo, da mu je crashal, oziroma da hoće da ponovimo. Jaz mislim, da je fair, no. Je fair, pač, je, valjda. Ja. Znaš, se pravi, imamo noter, Bajn je zdaj že noter. Čaki, Bajn počaki, Čogi, Jago sta še noter, Silka je še noter. Bom pisal takar invite, upam, da ni se prvi game. Možda da je, kaj ga ne bude. Zdaj pa pač komor crasha. Ja.
Pa zdaj, če bi Jakovo čungil spet krašal, ne bi verjetno naredil spet izjeme. Zato je, ker ima je že prej, ne, pač smo rekli, da... Ne, smo rekli, zdaj pač... Pač ja, eno šanso lahko damo, ne. Nam sploh je bilo prej prvo dono. Ok, časom, ker pa je lih še začakat, pa lahko preberem tudi nove sabe. Tako ja, dokar intermission, nema. Tako da, evo, novi so Tajzej, Spajki, Jaka Potočnik, Tijan Gjerkes, TBG Sedming, Erik Rokavec, M. Luka, Jolo, Gašper Mak, Invictus Sporti, Rene, Luka Spendal, Anže Špojlar, Slivnik, Špoljar, Anita Mlakar, Hyper Things, Kizi, Jan Lopolopek, Aleksandar Prošnik, Žiga Jelovčan, Mateuš Fratel, Vid Jerman, Semir Gej, LXFN in... ja, okej. Okay. To so pa vsi, ki so se mi zdaj napisali. Ja, ja, evo, vsi tekmovalci so zdaj že nazaj. Že kar nazaj, takole, evo. Mislim, da so vsi noto, ne, ni še eden manjka. Ne, mislim, bom še enkrat refrešil, če je. Še en manjka, ja. Zdaj, da sem lih kar videl, da so bili štiri. A, so štiri, lej. Sam update-a. Okej, ja, malo je update-a, ljav. Okay. Okay. Se pravi, to je, se pravi, ena runda, dva proti ena je. Se pravi, po tejle igri bomo pa, ne bomo, ja, na polovici bomo lih, ne, po naslednji igri. Ja, ja. Zdravja bi. Okej, okay, začel se. Ja, ja, kar gremo noter. Okej, okay, še Primzi, Aljaž, Mateja, Miha, Pinky, Kebabar, Marjan, VaneFN, Chux, Mr. Robot, pa Best Player, Slappy, hvala za subscribe. A zdaj jaz tukaj spaketam piso skilla. Jaz čongija v tem primeru. Okej. Okay. Tako da bom imel malo podatkov tudi z druge strani. Ja. Tu kaže z damage'om pre teb. Zaenkrat ni nič. Silke je prejel neki damage in to je bilo to zaenkrat. Piso je dost agresiven. Mislim, da ne vem, če sem že videl tako zdajle kakšne pol minute streljat. Ampak zdaj mi tiro, tole je zdaj 2 proti 1. In Morta nujno pisao skill in ta silka tole klače, če hoče mi še šanso. Eno šanso. Ja, ja. Tako da zdaj Morta reč dobro izkoristati, če hočeta karkoli iz tega narediti. Ja. Kako smo rekli, tiska zdaj le zgubi, ja bi se zaključil. Ba zdaj ne vemo, a je sta imela zdaj one dva srečo. Da ima je crashala, bi tisto dejansko lahko klačala, to ne vemo. Lej, kukar kol. Okay, ja. Lahko kot malo taktike iz trenja sprotnik, kako je videl, da je izgubil, pa se je odločil, da mu je crasha primer, ne. Fair je, ja, v vsakem primeru fair, da ali je bil crasha, ni bil da restartamo, ker tudi za njih smo restartali. Ja, da. Ja. Sem je čudan, da je tako ilivo, no mislim, lahko bi to zaigral. Tako je, ja, tako je. Ampak ja, zdaj... Ampak lej, kar je, je, nima veze, no... Spremenili tega tukaj. Ne bi, ne, če ne bi prej, recimo, isto naredili za... Tako, tako. Longi, ja, drugač pa... Aj, kar je, je. Zdajma za Jakoba, ja, kar je, je, lej. A že bi Tino še vedno bo zmagal boljše, no, tako da. Double spray? Ja, nič damage, še sem ni čungija. Pasiven, imaš še vedno 130 ARA metkov. Povem, da res ni velik strelo, ne. Ti mali sta ni probava, mogoče flankat. Ali mislim, da je nasprotnik tukaj leve. Koga ti spectator si rekel? Pisata. Okay. Meni kažeš čungija. Veš čungija, spectator. Čungi je bil v bistvu prešel na zdaj strani, porabil kar velik metcev. Zdaj pa drži en tak angle, ki bi ga mogoče bilo zanimivo na snimu videti, pa se ga ne vidim, ampak ja. Ja, zdaj piso spreja, ja. Je vrnil nazaj isti damage, tako da... Ja, definitivno bi piso mogel tukaj le več shotov zadeti. Bil je Jakob sicer laseran, iz trenja sportnika, tako da v bistvu so nekako potredali, oziroma... Mislim, da sta celo zdala Silka in pa... Piso skill v prednosti. Ja, zdaj piso je tudi dropo pol svojih arametkov Silki. To definitivno vidimo, da je bolj agresiven. Ja. Ja, ta runda zna še trajati. Chongi prijel damage, ampak ga tudi nekako vrnil. Okay. Ser, mislim, da tole ni bil fair trade. Mislim, fair trade pač... Prav, koliko je damage naredil Chongi? Chongi ima še vse kile sicer, tako da Chongi bo na 100 HP okay, nazaj. Okay, okay. A za enkrat še nismo videli pisata in pasivka, da bi šla ven iz te svojih dveh linij, ki ste jih postavila. Sko se držita stene, pač te, ki je dejansko stena od mape. Nista šla še nikoli proti sredini.
City 0 bo nastopil naslednjo igro. Ja. City 0 igra na zadnjo igro, pa gremo na polfinale. Da naj skr napišem, da nao. Ja, ja. Definitivno čuga, tega ni pričakoval. Kdo ga je? Ga je Silka damage, ne? Silka je zdaj prijel full damage. In Chungi svoji shote, imel je možnost zadeti dva easy shota. Ja, tole zdaj je bil lep edit dol na piso skilla. Ja. Ne vem, kdo ga je to zadeti, to je bil Chungi ali... Ampak ni dobil čist na damage ali je dobil? Ja, mislim, da ga je. Okej, v mojem kranu Chungi za enkrat palo čist vsak shot. A, ker piso skill ima zdaj 110 health, več ne more imeti. Tem, ko Silka je nekje na 90 health, tako da. Ne vem, na kakšnem statusu je njihov pač potion count, oziroma mini, ja. Zaradi tega, ker nekako ni imel več za posoditi Chongi in Jakob, tako da. Chongi nima in Jakob nima to več healov. Ja, pač one dva, pisal vem, da ima še en mini, ampak nimajo white healtha, ne. Nimajo white health, ok. Ja, pač oba sta nekje na polovici. Pomeni sta Chongi in pa Jakob oba da full HP pretty much, Jakob ima manjke sicer, ampak Chongi ima recimo tam okoli 30 shielda, Jakob pa, ne vem, 10. Tako da tole zna zdaj, kaj trajati, pisa skille tukaj, le zdaj čist primer. Dejansko ne dela niti enega edita, nič čaka, da bo mogoče presenetil na spod. Ja, valjda, to zna biti zdaj res dog play oziroma... Pač v tem primeru bi bilo res dobro, da bi lahko na mapi imel zone. Pač dejansko se game ne zavleče, ker če takole vsi kempajo, kakor zdajle, se lahko igra zavleče, pač na dnevno. Eno uro. Ja. Ampak nažalost smo imeli probleme z zonom in je vse legal. Tako da smo se odločili, da bo kar brez. Sicer ni bilo 100% potrjeno, sam trije so mi napisali, da ime legal. Preden se je sploh turnir začel, tako da. Ja, ja. Daj, mogoče damo edin tako, če se bo res predolg časa vlekal endgame, da... Se jim gre povedati, da ne ima bolj agresivno igra ali kakorkoli, ker tako se gledamo ene, dve uri. Lahko pa damo, da če runda traja, recimo damo 5 minut timer. Če več kaj 5 minut, ker zarične 5 minut, damo tiskama skupno več helta, zmaga. Ja, v bistvu sem že naredil na one tiebreakerje tudi igro, tako da. Okej. To lahko damo tako, da se dejansko reset, ne, to ne, ko bo bolj igral na reset, ne, to je presesem. Pač tole zdaj je brez veze, ne vidimo ime akcija, zdaj končno, ja. Zdaj tudi pisovski nima več arametkov, ima samo še 5 arametkov. Tole zdaj je pač definitivno traja že malo predolg, no, tako bom rekel. Mogel bi definitivno biti zone tukaj. Nimamo hate gledati, ja. Lej, v tem primeru je mogoče to za naprej pojemo, zdaj ne moramo tega reči, da pač se bo upoštevali, kar ne vejo niti. Ampak lahko naprej rečemo mogoče to, da se upošteva GD damage in vsega. Ja, ja. Da bojo vedeli. Ne, lahko damo, da 3 minute traje in po 3 minutah jim damo še 1 minuto tok, da se lahko osvete. Sam zdaj bojo mogli gor na timer gledati, ne, je težko. Najboljš po moje, da so vsi tekmovalci v tem Discord, da lahko Spectre gre hiter in povedati, da ima zdaj minuto časa, da se spajtajo, če ne, bo šli k doma več health, ali pa nekaj tazga lahko naredimo, ne? Ma, dajmo zdaj še malo počakati. Ja, ja. Ker zdaj ne bilo fair do njih, ampak zdaj ja, zdaj ja, definitivno ni fair, ampak... Ja, ja, pa pa lagrimo poje, to je pa res. Če bo, če vam pošlo do izenačenja. Dajmo Chungi, dajmo Jakob, malo akcije, piso skill, Silka. Ajde, malo akcije. Zdaj gledate stream, vešte koliko imajo healtha. Ja. Krivo. Še da nimamo lih kaj. Oh, ja. Sloh ne kaj ne tle rečem, pač drugi kaj čakanje ne gledamo, ne. Pač najbolj zdaj tišina. Ja. Ne. Oj. Ja, Svektor lahko prebere vse. Ja, lih hotel sem reč. Nove subscribera, ajde. Okej. Se pravi, Semir... Atlagič, Vito Drofenik, Not Tyrex, Tajkuhar, Matija Osetič, Primzi 1-3-3, Aljaš Perko, Mateja Vresk, Miha Zupevc, Grna Grinki in to so že bili vsi, potem pa še Matej Železnik na novo. Hvala vam za subscribe. Probajmo priti do čim več subscriberjev, mogoče celo do 5000 nam rata.
še niste subscribeni, lajkite ta video pa se subscribite, ja, ker bomo zihar še kdaj kaj tazga naredili v prihodnosti, še posebej zdaj v 2021, ko se stvari malo bolj, ko bi rekel, normalizirajo, upajmo, bo tudi dost velik, mislim, velik kontenta, kaj ga imamo že planiranega, novega, tazga zanimivga, tako da... Pač jaz mislim, da se je treba tukaj nekaj zdaj spomniti, ker če ne bomo videli, pač za... Tale igra se bo zavlekla mislim, cel to mesto za 20 minut. Mislim, da se je zdaj malo raz, ko bi rekel, živela, ker ste začeli sportnika štelati, evo. Mislim, da je ostalo, evo ga. Prvo damage več, boost, dale. Ja, lej, ja, ampak... zdaj niti nimajo buildov, mislim, da nimajo buildov. Kaj imajo. Pač noben ne bo hotel pushati tukaj, definitivno. Jaz mislim, da tole bo predolg trajal, če se ne bo nač rekel. Čakaj, zdaj, glih, mislim... Ne, jaz mislim, meni se vidi, da se malo pushajo, oziroma, ker se strelajo, lej. In zmanjkuje časa na sprotniku. Sr ne vem, kako bi endal to rundo, ne? Ja. Ne pa, če en bom mogel nek, ne? Pisata, se bojo pa. Ja. O, evo ga! In no, ko ga je dol? Ja, sam zdaj. Drug pa že pušta gor. Ja, okej, okay, ja, zdaj pi... Evo okay, ga. To, končno se bo mogoče zdaj kaj naredil. Mislim, da sproti, ker imate več medsov. Materiali. Ja, pisal nima medsov, ja. Zdaj bomo videli igro, zdaj bomo igrali igro, kako se bo... Če se playerja noka na spodnji nivo, sploh nima več šanse, če nima medsov, da pride nazaj ja, gor, ja. Tako da... Nad nimaš to oba dva, ti zaradi tega stašla nad nivo gor. Znač, piso tudi nima nač arametko. Zadnjih pet arametko. Ja, pa smo dobu nok. Uj, nok je tu na drugi strani. Ja, tudi silka je dobu nok. Masivko, zdaj ne bo dobil finisha. O ne, tole bi... O, kako je to obrnul kol! O je tole pa zdaj zgleda, kakor da bo na konc lahko že mogoče Ampisa skill klačo. Tako da to je zdaj... Kva? Ja, 3 proti 1 je bilo zdaj na konc, ne? Ja, 3 proti 1. Tako da gremo kar back to hub, 3 proti 1. Zdaj naslednji tekmovalci pa so... se pravi, damo takole intermission, se pravi, zadan open oziroma četrt finale, kakor kol, hočete da rečem. Sta pa City 0. In pa Leon, ki bo ta igrala proti Tipsu in pa Bajnu. Ta zna bi tudi zelo zanimiva igra. Tako da bom mislim, jaz kar invite... Po mojih, mojih predvidevanjih najbolj zanimiva. Ja, pač zdaj bomo videli, ne? Ker Tipsu in Bajnu sta pokazala, da sta dobra. Opcija je tudi, da zone nastavim. Ja, zdaj ne. Pač zdaj, ker je, ker mislim, da ne bo prišel do tega. Nastavitve imam posnete, tako da se lahko takoj dovolj. Ja, sam, ker bomo mogli livati na vse. Ne, se ni treba livat, sej je to, tle samo jaz world spremenim, publisham in to je to. Ja, lahko. Ne zdaj tega dela, če jim boš tekal, da ne bojo ja, poljoka ja, zaradi tega, počak zdaj. Okay, lahko pa nastavim timer, da pač... Lahko si ljudim pove, da če bo trajala runda več kot 5 minut, da bojo na konč čekali, da se bo šlo gledati, to sem pa lahko pojel nabraj. Mislim, to je treba zdaj potem nastaviti, pač jaz samo nastavim, da je timer in to je to. Na 5 minut, max round. Jaz bi dal 4 minute ali pa 3. 5 minut je kar huda za rundo. Pa lahko eno igro gledamo, če vse 5 rund, lahko gledamo pol ure samo eno igro. 3 minute, 3 minute pa pol ali nekaj, se ne mi dajem to. Ja, 4 po moje čez kol. Nekaj ta agenda. Že to je ful velik, ne? Ja, sej. Mislim, ta prejšnja je trajala ful več, ne? Ja. Ampak dober, da ne bo toliko, tam nekaj neštimi timer, tako da je. Jo. Zdaj je en šel že noter. A šel že ti noter? Ja, jeden je že noter, ne. Tako nisem mogel editat. Ne, se je verjeten, vidva lahko to naštimata, pa bom jaz probal med tem časom, ki boste video komentirali, to nastaviti vse, tako da... A, to bom, a ta igra bo malo hitrejša, verjeten, ki igrajo. Na kaj se malo bolj tako je. Ok, ja, kaj pejte noter? Ok, dobro, pejte kar noter, pol, pejte kar noter. Zdaj ne, eden je že kao noter tukaj. Ba je. To še noter. Ne vem. A damo raj toto drugo. Ja, silkaj še, dejt na drugo. E, prosim, če livate, če... Daj ga! Ajde, skrpala ga! Pa kam je šel? Uletim noter, je noter, je... A ja, se je! O, daj, maš ga! Daj! Skin raptor. Ja, bomo šli skin, tako kot bo igra. Zdaj čakamo. Če, ne igra se še. Okay. Čakamo, da folk gre noter. Ajde, prite, pejte v desenga, prosim, pejte v desenga. V desenga. Pejte noter.
kar noter, od tega, kle. Čak tega moram zabildat, da navši not. Na koga zdaj še čakamo? Mislim, da sta šla City 0 pa Leon noter. Ja. Bajem pa Leon, evo ga. Leon mora še pridat. Ajde, Leon. Ajde, zdaj pa čakamo, da slišimo zvok, nekaj ni noben ga Discordo. Kole, zdaj bom pa zamenil screen. Ja, se se bo igri slišala, kaj se začne igra. Ja, ja, ja. Tole je zdaj zadnj četrt zadnja finale, igra, ja, pol pa gremo na pol finale, tako da. Kdo mislite, da bo zdaj le zmagal? Glasujte v chatu. Glasujte, ja, log glasujte za Leona in pa City Nula. Ali pa za Spectralisa, okej, okay, GG. Kaj? Oh my god. Ja, to je malo zdaj problem, kva ne zdaj naredimo? To mislim, da je večni platforma, imaš še kakšna? Kaj imaš? A se so šli, okej. Še enkrat not, okej. Okay. Tako on je zvok. Bo poslušal, akle. Okej. Okay. Kar vsi switchajo time, ma... Pač... To znamo še čakat. Ja, a smo dal pojtajmer. Kako pričakovanje za Leona pa... Citino je največ ljudi v chatu? Ja, me pa zanima, znajo tudi tips pa bajn tole presenetet, ne, kogar sta... Tako sem jaz sem že cel zad govorim, da tips pa bajn nista slaba, tako da. Pač tudi prvo rundo, recimo danes, so presenetali od Wortexa, ne? Jep. Se pravi, sta Black 7 pa Elf, a ne? Presenetak sta zmagala proti Kelcu, pa kva je to? Freddy. Kva je Unkar Nokan? Oni že igrajo, ali kva? Kva? What the heck? Ne. Kaj to igra, gledam, Sidr? Ja, čak, če ni bilo nobenega zvoka, zato rabite biti na Discordu, ne? Ok, dober. Pač, ja, zdaj smo neki smo zamodili, ena, ja. Ena je pa kva, ne? Ne, kva je zdaj? Ne, ni ena, ena, ne, ne, ne. Ne, mislim 1-1, pač playeri. A ne, 2-1 je zdaj. En je bil lokal pred tam. Ja, mislim, da je 2-1, ja. Okay, pač jaz baj na spektatam. Jaz tudi baj na spektatam. Okay. A si bilo pa Leon sta še oba živa. Ja, tole bo... Ja... Čak, ne, sam noka? Ja, po moje je zagliča, reč, ker so šli pri noter, ampak ja, je... Ja, okej. Se pravi, je... 1 proti 1-0 z Leona po City 0. Ja. Škoda, ker nismo videli začetka, ampak dobro. Ja, se pravi, ena nič za City Nula in pa Leona. Gledaš Leona? Ja, gledam Leona zdaj. Nekako. Definitivno se mi zdi, da imata nasprotnika malo tistih... igrata le pred nekim imenom, ne? In ja, ja. Tu je pressure dodaten, ja, ker... Ja. Tu imaš dosti pressure-ja in potem še to. Jaz ko mislim, da je lažje biti nekdo z velikim imenom, ne? Ja, kukar, ne? Tudi, po drug stran pa tudi ne, ne, če gledaš. Sem ja, ja, ampak... Ker moš pa ti nekako svoj imet defendat in je... Tudi malo ten pressure, ampak mislim, da v tem primeru za njiv ni tako. Čakam sam še njiv značilen disrespect in ta je, da plešeta. Pač gre za, pač... Ali da sem zelo samozavestna in to se tudi vidi, ne? Tako. Pa si vidimo zdaj tako dost malo, oziroma Leon je dost malo damage-a prejemo na pojedu je že ena riba. Ja, mogo sicer ribo lej potrošiti, ampak... Ja, ampak še vedno mislim, da je več damage-a na redu, kot pa zadal. Jep. Prebrov ga je. Ja. In evo ti ga, že mislim, da prvi knock, ja? Ja, prvi knock, evo, na best wager-ju. Iva še bajn je še živ. In pa še... Pikaks je več, ja. In to je 2 proti nič za City Nula in pa Leona. Pač... Okay. Kje pa je ples na koncu že si tok toksik? Oj, očitno... ne bo tukaj značen, kogar smo mislili, no, da bo. Hm. Ja, bomo videli zdaj, lej. Lej, mogoče morata sam dati un začetan prešet mim, pa bo zdaj pokazala. Definitivno. Ja, zgrešen shot na nasprotniku na Leona. Se mi zdi, da je to ni bil neskill, ampak dejansko živčnost. Ja, ja. Zdaj... Sta pa zelo zgrešivna in... Znači ja, obagata na eno stran. Two handed, ja, to... Jaz mislim, da bo tole GG. Ampak, lej. Čeprav zdaj, ja, ni tako izstrelil. Sito ne more dobiti finisha. Panik. Naredu je, ne Sito, Leon, naredu je two handed, ampak finisha ni mogel dobiti.
Mogoče v tem primeru bi se mogel malo miriti, poješ to ribo. Ja, ja. Spit v vsak slučaj. Evo tega. Pršo, točno tako sem rekel. Ok, jaz mislim, da zdajle je... Sprav kdo še živ, se pravi best major player. Ja, ja, da, ja, ok, GG. Torej, on je da sta zdaj zadnje dva polfinalista, ki sta se uvrstila. Tako da gremo zdaj na prvo polfinale. In to je med Smut, Radko in pa Xion pa Elfion. Ok, ja, to bo ja. Zanimiv. Aj se pravi, če zdaj, da, da poglažem lestvico še, hiter. Takole, se pravi, imamo tukaj lestvico, pa damo takole, evo. Tukaj lahko zdaj vidite, se pravi, moreš še updatat, ne? Ja, samo mislim, to... da se obada s tem nastavitvom izdale. Aha, ja, ja, tukaj le. Oh, Sight in pa Elfi. Ja, Sight in pa Leon bota šla zdaj tukaj le naprej in bota igra proti Jakobu in Chongiju. Za prvo polfinalko bomo gledati sta Smut in Radko. Proti Xeonu in Elfiju. Tudi Smut in Radko sta še edine dva, ki sta šla naprej v bistvu z moje skupine. Da bomo videli, kdo, kdo bo tole na konc zmagal. Ampak lej, koliko smo videli, sta zelo dobra. Da... Ja, zdaj sta kar zelo dobro odigrala, pač mislim, hitro sta končala. Ne, mislim tvoje dva, te dva, ki sta šla na... A ja, to, aha, ja, mislim. Radko in... Pač jaz mislim, da zdaj so vsi dobri, ne, me pa zanima, kako bo zdaj na koncu, ne, finale. Kdo, ja. Pa kako. Res moram zdaj invajtat Smuta in pa Radka ta. Če Smuta še ni noter. Smuta invajtam. Zdaj čakamo, da bo Svektar, kaj zdaj delaš? Sam nekaj, samo, tako minutko, samo. Okej. Okay. No in da zdaj lahko malo preberamo komentarje, ne? Lahko malo komentarje beremo ta zdaj, ki čakava, I guess. Jaz se gledam build fightom pro sajtu, okej. Okej, okej. Ugril sem svojega varovanca. Če bojo kakšni pametni komentarji, vala. Yeah. Nam zdaj tukaj ne sprašvati za najine streame, ker konc koncev je to... Spectralis, ja. Ja, Spectralis stran, tako da tukaj ne bova noč za svoje stvari, tako da sprašujte kaj v zvezi s tem turnirjem, v zvezi s tem Spectralisom in tako naprej, okej? Okay? Nekoga zanima, če je danes Dreamhack. Dreamhack je v soboto, se igra duo Dreamhack. Tako da to bo definitivno tudi ena, en zabaven turnir, no, Dreamhack je, sem imel vedno rad, tako da. Zdaj Wortex, ne vem, bo jih igral turnir, to navarjavam. Bom! Wortex. Boš! Hvala. Ja. Dreamhack boš igral. Pa so že noter. Ja. Lažeš. Bo. Res. Ja. Boš, ne? Bojem pokerjo, skrnoš. Ja. Pa so že vsi noter. Zdaj ne vem, čakaj. Zdaj petih je tamle noter, ot. Radko je noter. A je to nekaj zbagan? Po moje je še kakšen od prejšnje ostal mogoče. Tako zdaj pa čist ne vem. Sajt je noter, Sivka je noter še, veš, po moje. Sivka je še kar tam. A lahko Sivko... Sivka po moje še ni livo. Ja, to če ga klikaš ne bo noč. Dobar, se grejo na desen ga, le. Tega bomo zaboksal. Ja, daj da nok do... Bolo za zihar. Aj, nač, dejo, te vi kar prišli, tukaj noter. Pa prosim, če prijete na Discord, na vsaj en duo, da pride na Discord, prosim. A eni player je šel že noter. Side gre tudi zdaj. Dojo stanovitel TS-a. Na tiška najstarejši v TS-u. Sadly, that's me. Sam mislim ustanovitel. Ne samo razgledati stanoviš. Ne, če to veš, da sem dejansko najstarejši v TS-u. Ja, sem mislim, pa, da si res, ja. Fun fact, jaz sem... Sprej sem bil pa jasno. Gotovil. Sheesh. Ne, ja, mislim, zdaj pinči je starejši od mene. Čakaj, ta že... Ja, aha, so še noter. Ja, a so začeli? Jaz sam zdaj ne vem. Igra pogledati. Svičal ne, se ne, ne, ne. Dobar. A si še super hitar? Ja, se bo cool, ja. Se bo cool. Prvim hitar gor. Evo ga. O, začel so. Šliso, ja. No, pridem zdaj hitar noter. Ni že prvi polfinale, ne? Ja, to je zdaj prvi polfinale, da vidimo, kdo bo prvi finalist. Tiska zgubi, ni še vsega konča, vedno so lahko potem na konc tretji. Tako. Jaz pa tejtam Radko, ta ti. Jaz pa tejtam best player zdaj, ne?
Pred samo imam Ratkota, Ratko prejel damage, zaenkrat nič do nobenega damage, čeprav je imel nasprotnika, Ratko prejel zelo veliko damage, okay, nepričakovan damage. Best player zaenkrat še ni, ne zato in ne prejel, evo Zlikar je prejel 50 damage. Ok, v redu, nekaj kako so si zanačeni pol trenutno? Ratko je sicer prejel okoli 100 damage. Okay, ne, jaz sem očitno zamudil na začetku damage, ker best player nima tudi ribe, ne? Tako da, mislim, da je na začetku okay. Mogoče, ja. Potem sta v prednosti Ratko in pa Smooth. Ja, zdaj je v 100 na 150 health, tako da nima več heala. Ratko ima še en mini, oziroma zdaj trenutno po moje bo brez minijo. Je vredo. Ratko, nice spray, dobil je... Ja, side je zlo, no, side knock, je knockal. Evo tega. Best spray player na... je, ja, best player bo zdaj na 150 health. Dobil je tudi Tegan zdaj spet. Best player ima še zadnji mini, ki ga zdaj pije. Ja, tale runda, kot kaže, bo šla. Zdaj, kaže v smer... Ratko ta in pa Smooth do mene. No, definitivno kaže zelo dobro za njega, ker tudi zdaj best player nima velik kelta. Mogu narediti en res zelo dober play. Evo ga, ja in... Ampak ja, tole, tole je bila napaka z nasproti, ko ste mi skoraj klačil, ja. Ampak mislim, da je bil blank shot. Dejansko je kazal na mojem kranu, da ga je zadel, ja, ampak ni bilo nič damage, no. Ok, ja, definitivno da je bil blank shot. Tukaj sta skoraj zasrali, ker sta po vsak na svoji strani, ne. Tukaj, ki ima nasprotnih pumpov, tudi 2 v 1 je dobro, da sta oba skupina, da lahko vsaj tradejo. Če že on dobi knock, ne pa da dobi knock, dobi heal in vse, in nasprotnik ne more načele narediti, ne. Tako, tako. A zdaj smo gledali tam Ratkota. Že prejel damage. Ratko pojel damage, sicer ne velik, ampak ja, mora biti bolj pozljiv, da ne pač dejansko puša tako odprto. Ja. Je pa že dokaj, nice. Nice push Ratko, ta nekog damage, to sicer bro, nisem bil pozoren. Ampak Ratko res kaže dobre igre, dobre puše. A definitivno je naredil več kot 70 damage, ker je tudi zdajle mogel nasprotnik piti minija. Smooth pojedo damage med drugim. Smooth je mislim, da boksan, ampak Ratko prohaja s njimi in to ja, zna biti... Smooth je knockan. Comeback? Smooth je zdajle knockan, ampak tu dober damage je zadol zdajle Ratko. Za Ratko ta vemo, da... Ja, malo se je zadaknul klele. Ja, ja, tale vrata. Neko se težave. Ampak imaš še vse hile. Je bila izrihtana, tako da. Ok, ok. Okay. Bolj time limit na 4 minute. Ok. Za runda, pa tiebreakeri so nastavljeni. Ratko, če bi dobil tale pump na nasprotniku, bi snar bit huge. In evo tega! Tole Ratko, zlo tule, Ratko z nokom. Ratko, jaz ne vem, kaj dela sa nasprotnika, zakaj se spuščata v take duele. In evo tega, Ratko še z enim shotom. Ratko bo se zdaj še na Ratko bo dobil refresh plus njegove heale, če jih ima... Ja, ima minije, ima zdaj 6 minijev, mora paziti, ker tukaj ni v svojem boksu. Tudi nasprotnik se heala, jaz mislim, da nasprotnik ima še ribo, tako da ima mogoče celo prednost tukaj. Čeprav... Malenkost nam, ampak Ratko je pokazal, ne, da zna... Čeprav mu pasta na 150 health, on... Ratko je zadel za 150 nasprotnika, nasprotnik je pojedel ribo in 2 minija, tako da... Definitivno mislim, da sta oba na 150 health, ne? No, definitivno Ratko, ne vem, te poznam, ga poznaš ali kako, kot player ali... Zdaj, mislim, Smooth pa Ratko sta bila v TS-u, če se namotam. A sta to one? Ja, ja. Ja, sta bila. Ratko definitivno preseneča svojim playom, no. Ja, ja. Pa zdaj sta nasprotnika sta zelo zasravljena. Zdaj je ena zelo proti nič za Smootha in Ratkota in tale klač Ratkota dejansko lahko spremeni več zelo veliko. Dejansko dodatom pressure na nasprotniku. Ratko, mislim, da je malenkostno v prednosti, kaj le po mentaliteti. Ja, ja, definitivno. Health prednosti definitivno nima. Oziroma, mogoče po healih, to ne vemo. Po vse verjetnosti heale ima več, ja, valjda, ker je pobral. Ja, ja, ima še 4 minije. Ratko, trebno v težavah. Zdaj ne vem, koliko je on zadal damage, nisem točen videl. Tudi jaz sem videl točen, je pa sigurno zadal damage. Ja, ja. Zdaj morate paziti, ne? Jaz mislim, da 100 plus damage je lahko zelo pazite, ali? Ja, ja. Oba sta nekje na 100 health-a. In Ratko spet z istim trikom, isti trik, vedno znova. On spet pije minija, ne? Mislim, da če sem prav videl, tako da negativno ima še nekaj shieldov. Tudi Ratko. Ampak ta trik smo videli že prej proti njiju, kak ga je Ratko uporabljal, mislim da... In, si mislim, da je bil Ratko, ne? Ne proti njiju, prod to, da obrne rampo dejansko, ne? Ja, je bil proti njiju, je bil, ja. Ja. To smo že prevideli proti njiju, da je delal in vedno se mu prestuje, noben tega zgleda ne pogrunta, da bo rotiral rampo, oziroma da spejza z rampo. Ta rotation za rampo lahko res grdo zafejlaš in te lahko za serije
Ok, lahko res zelo pač v easy prebrzko, ampak vam vedno naredi na tak način, da dejansko nasprotnik ne prebere. Jaz mislim, da mogoče celo nasprotnik tukaj nima več buildov. Tudi jaz to mislim, tudi jaz imam tak, feeling, padel je dal, Radko se odločil za push, imaš še 24 buildov, kar je zelo velik. Ja, on mora zdaj padel. Potem nasprotnik samo... Ja, ja. Je pa res, da sta po moje oba dal one hit. Zdaj... Oče, ja, Radko ima advantage. Radko zdaj ne vem zakaj proba dobiti lev pik. Definitivno mu ne splača. V tukaj ne more paziti, ker niso njegovi buildi. Oče, jaz mislim, da sam še Radko ima tukaj le builde za nam. Builde je za stopnica. Evo ga, in to mislim, da bi celo znala biti throw runda za nasprotnika ekipa. Oziroma za nasprotnika ekipa. Če bo Radko tukaj lapo odigral. Če bi Radko tole konektal. Ja. Ja, je 17 HP-a je imel. Ja, tukaj so za sraka sta šla vsak svoje strani, ne? In je Radko dejansko lahko klač in je to zdaj 2-0. To definitivno je bil tale klač zelo, zelo, zelo pomemben. A da vidimo zdaj tole po možnosti zadnjo rundo, ampak tukaj tudi nasprotnik izdela, če slučajno side in best player že spadata, tam še ni konca, še vedno se lahko borita za tretje mesto, kjer je tudi nagrada, ne, flex burn in pa 20 evrov. Vidimo, zdaj vidim, da tudi sta nasprotnika tukaj izdela zelo pasivna, ne, zadnja runda se pozna. Ampak igra pa bolj skupaj. Radko se mi zdi zelo taktičen player, zelo taktično agresivo player in... Zdaj se spet sam malo polkajo, da probajo narediti kakšen damage. Tako, začetam damage. Ja. A ja, zdaj Radko se zelo nastrojal. Radko zelo damage, ampak istočasno prejel 50 oziroma 840. A tudi sajti nekaj damage-a... A ne, zdaj ne vem, če vidim dol. Radko s tem značilnim... Stare editom. Insane. Tega edita sploh nisem velikrat videl v boxfight, ampak se je že prej skazal, eden izmed mojih ki isto to uporabljal in... Zelo se vidi edit. In evo, tega Radko spet s damage-om, Radko insane. Tako je tudi zdaj spet prejel, ne? Se ne motam. Ja. Dubo je še ribo od svojega teammate-a, tako da smooth definitivno je skorda na 200 health-a, če je dropil teammate-u ribo. Ne, smut je, mislim to, da ni noben bug, kaže, da ima 200 HP-a. Ja, mene kaže, njega, tako da... Tukaj da imamo kaj za komentirati, še vedno se pač sam polkajo. Rad mogoče tukaj probiti mobile sneak, je prijel malo damage-a, sicer ne velik. Mogoče taktika nasprotnikov bi bila lahko, da se nekako probata fokusat na isto osebo, oziroma v tem primeru Radkota. Definitivno, ker one dva sta zelo narazen. Smo tam. Ja, ne vem. Zdaj sta prišla skoraj, zdaj bo pa mogoče to one dva naredila, ne? Ja. Jaz sem nekako občutek, da nasprotnika tukaj le bo, da bo en od nasprotnika v flanku. En tak občutek imam. A zdaj smo še spet vsak na svojo smer. Prav, to je zdaj v bistvu... Radko je zdaj kar agresivan, no, hoče tukaj prevzeti tale bomb. Ja, ja. Nažalost, ne uspe. Smut je prijel damage, če se namotam. Zdaj ima je to prav health best playerja, vidim, da ima tako 5-10 health-a, prej ga je imel več. Zdaj ima to prav kaže, ali ne? Smut je prijel damage, mislim, da sta izmenjala damage. Možno, ja. Na moji strani ima Radko 178 HP-a, Smut ima pa tam nekje... ...lih 180. Radko prijel damage zaradi napačnega edita. Ja, ja. Oziroma ne uspele ga, tako da... Sicer na srečo ne velik. Pač tale runda zdaj spet zna trajati na jek, zadnja runda. Pač potencijalno zadnja runda. Smut je bil nokan, ampak ne pozabimo, živ je Radko. Radko z nokom, ali bo Radko spet klačal? Radko spet bo klačal in... Radko je dvakrat zapored klačal. Ena v dva in dejansko ju propelil naprej v veliki finale. Ja, je finale. Svaka čas Radko tam. Ja, je že. Ja, to je bil prvi polfinale in dejansko sta one dva prva finalista, tako da dejte GG v chat. GG, dejansko, Radko insane. Dvakrat je klačo tole, dvakrat. Zdaj pa imamo drug polfinale, verjetno polfinale, ki ga vsi čakate. To sta pa Citinor in Leon
igrata proti Jakobu in Chongiju, znači se namotam. Ja, ja. Invite-am. Da kar invite oboje. In pa še City 0. Evo, zdaj se lahko še pokaže bracket, med tem bom pa še po, oziroma prebral zadnje sabe. Prav, G-Kores, It's Me, Kason, Erik Golobič, Urban Rozman, Dadeki, gospod Matej, Simon, Vaclanita, oziroma lahko je Vaselanita, nijem pojma, Hajzi, Florian Destani, Rokec, MZP, Monkey Psycho, Maria Konda, Kubzon, Linear, Neralni Vex, Mark Kranz, Silcross, NSD, Dand, ja. In Matej Železnik, hvala za subscribe, tako da zdaj pa gremo počas v drugo polfinale. Gremo zdaj v drugo polfinale, da vidimo, kdo bo igral proti Ratkotu in pa Smutu. Edino smo videli, da Ratkota, ki je tudi solo, ga ne smeš kar ven odštet, dejansko je dve igri zapored klačal, tako da. Zdaj vidimo. Evo pa še v isti sekundi Skelly, Tileno, Team Slayer, Icy, Aida, Tilen in Štefan Vulič, hvala za subscribe. Vortex Fizi prav dober tek. Sem mogli odpisal, hvala. Lej, ko je? Ni bilo cajta prej, jaz se pročujem. Zvodom tuče, ja. Dom sem pojedel pol šalčke čokolinata, to je imel vse, kar sem bil cajt. Ko sem že pojedel, malo čokolade sem imel zjutraj, ja. Insane. Nekaj je bilo. Za energijo. Tako, ok, koga zdaj čakamo? Prav, a zdaj že update na mapa Svektor, moram na novo odložiti. Ja, na novo kodo opiše. Okay. Pa eno teh. Ja, čakaj, sam se mora resetat. Mogla bi biti, no, sej boš... Oh, shit. Mogla bi biti. Na 5 minut je timer nastavil, zrma na 4 minute, sorry. Na 4 minute je timer, tako kot si rekel. In tiebreakeri so. Se pravi, damage dealt je... Med prvimi se mi zdi, te masisti so, pa mislim, da tudi eliminationi, mislim, dobar, ampak so nastavljeni. Okej. Evo, damo nazaj na ScorpLZ Clash. Vrta cajt, zdaj je toliko, da se tole hitro neštivamo, da kar takole na intermission, toliko da. Prav, lahko zdaj včeraj glasujete, kdo mislite, da bo šel naprej v veliki finale. Pač mislim, da je pač očitno, za koga bote glasval. Mislim, da je očitno. Da vidimo. Leon. Invictus on top. Vortex, najhvala sem. Ratkota, evo, en je za Ratkota, ampak ja, večina... Mislim, dobro, nisem rekel za finale, zakaj ste za Ratkota napisali? Mislim, Ratko je crack, to pač ne moramo zanimati, ja, tako da... Ja, mislim, ne, ampak mislim, ne igrajo zdaj le oni, ne? Ne, to je, ne. Zato, ajde, sve smo mi že notar, a ne? So že not? Mislim, da so še že notar, zdaj čakamo. Evo, starti. Okej. Spet nismo ne slišali. Evo, glihto prav cajt smo prišli. Ja, super. Evo, takole zdaj zamenjam screen. Evo ga, in pa že drug četrt finale pred nami. Pa spletetamo Jakoba. Jakobom, jaz spletetam Leona. Ta tekma, mislim, ta med zna biti zelo zanimiv. Je 5 minut, ne? Ne vem. Ja, je, 5 minut, zdaj je 3 minuta 40, imaš. Kaj, sta dobila že prvo? Timer je zdaj, ja, zdaj je timer. Oni so obveščeni v tem timerju. Ja, na streamu smo prijel, tako da. Vsi, med Invictus Leon je zgršil. Jakob je nekaj Jakob, jaz, okej. Koga ti spektejtaš, kaj? Jaz si Jakob spektejtam. Jaz tudi. Leona. Okej. Zdaj, Jakob je prejel velik damage, tukaj, ne vem, ja, kako potrej na Leona. Aha, ja, mi je dal manj drapno. Ima še mini, ampak nima časa ih spit. Pojde je tisto eno ribo. Leona me lovi nekoga, ne vem, kdo mu to ja, bi mislim, da Jakoba lovi. Okej. Okay. Jakob se zdaj hila in bo 150 pomaga dejansko City nulu. Okej. Okay. Pa zaenkrat, Sitino pa Leon Don še nista imela, kako bi rekel, konkurence, no, bi lahko temu rekel, ker prvo igro sta, kar hitar zaključila s 3-0, ko bomo videli zdaj. Definitivno, če pride to v finale, bo konkurence. Ja. Moje pojme huda. Ratko je pokazal, da zna tudi ena od dvati. Ja. Pač on je, mislim, da bi odslov prvi na tem turnirju, ki je, ne samo enkrat, ampak dvakrat klačil, ne. Evo, Chongi je zdaj že knockan.
Jakob tudi nima več velik health, sicer za dol 90 damage-a nazaj, ampak bolj bo težka situacija za Jakoba. Leon z lepim pit kontrolom. Tole je pa zelo lep play Jakoba. Jakob, Jakob je... Drugi, ki je sploh klačil 1v2. Čar, tole pa in tole je bil pa najbolj insane klač, kar smo ga videli do zdaj na tem turnirju. Ne vem kako, ampak tole je bilo zdajle insane. Ne vem kako je zdajle tale edit naredil, da dejansko ga si Tino ni prej ustrelil. A definitivno gre tole v njegove highlighte. In tudi zdaj vidimo, da definitivno tale timer puša vse igravce, da so bolj agresivni, da se lovijo te noke, da lovijo te damage, ker v bistvu jih to potem loči v najslabšem primeru, če ne nokajo zadnjih vseh igravcev, to zmage v rundi, tako da... Ja, zdajle, Jakob definitivno pop-offa zdajle. Pop-off Jakob, pa po moje je bilo tudi break zdajle, da ništa več toliko kvart napeta, še ker igrata procedinilo pa... Leonu, ne, in evo tega, Jakob spet z damage-om in tudi nasprotnika što se umirila, ju ne huntata več. Znači ja, moramo imeti v mislih, da sta dejansko ona dva dala vam tudi omega, ne. Tako da definitivno gre za zelo dobro player in Jakob je tudi da pokazal, da dejansko lahko... Šta dokazala? Definitivno klačne, tudi dva, ena proti dva, ker sem že mislil, da bo definitivno konc, sem mislil, da je nemogoče tisti klač narediti. Imel je 100 health-a, ampak je dejansko klačeno. Tudi jaz. Ampak, lej, svaka ima čast. Ja, definitivno. Koga zdaj nevim, če mi kaže prav kuk na health-a. Je nekje na 125. Mislim, da trenutno večinoma damage je bilo narejen ga na strani City 0, oziroma pač je bil narejen, se pravi, City 0 in pa Invictus Leonu. Ja, ja. Jakob presnično, res, te igri, oziroma te rundi, se je izkazal zaenkrat zelo, pa čez pop-off. Ja, tisto je bil definitivno klač. Ja, zdaj, kaj najbolj šteje. Čemu rata priti v finale, oziroma če ima rata priti v finale, mora to še tam da res sicer. Ja, ampak imate garantirano drugo mesto, ne, ker je definitivno že zelo dobro. Zelo insane damage. Pač, Jakob, pop-off. Pač, jaz mislim, da tole... Pač sem mislil, da bo Radko performance of the day, ampak Jakob zaenkrat presega vse meje, mislim, da se je zelo izkazal. Imajo še zadnje dve minute, da naredijo svoj damage, da naredijo te noke. A so bili obveščeni v tem? Ja, se smo na streamu povedali. Streamu smo povedali, ampak upam, da so bili oni obveščeni, da vejo, da so obveščeni. Da ne bo slučajno do kakšnih promot lepo šlo. Ja, zdaj zna biti problem, ja. Ker ne vem, če smo jim povedali tako po sebi, ker na streamu ničem, da so gledali. Ajaj. A so v Discordu? Ne, sam Jakob in Chongi sta v Discordu. Tako zdaj videli, ne, Chongi je low HP. To je toliko dejansko zdaj staja, ne. Chongi je mako od Chongija. Čim Jakob je še kar živ, tako da, lej. Počakmo, ni še konc. Ja, ja, definitivno. Je dokazal, da se da. Uuu, Jakob moša. Jakob, lahko tole še klača. Spet klača. Pač mora paziti, tukaj niso njegove bili, evo, zdaj je na svojih buildih. A mora počakati tuk, da City 0 umre, ne? Ne smijem pustiti revive-a. Mislim, da je bil to in Leon. Oziroma, aha, Leon je še živa, kako? Če se namotim, ga celo revive-a. Ja, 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 ja. Zdaj jaz ne, ampak Jakob tega ne bit. Ja, evo ga, dobo je finish. Dobo je finish, dobo je finish, nice. In je nazaj na 150 health-a. Zadnjih 30, večer manj sekund. Ja, 30 sekund imajo še. 30 sekund, zdaj... A, evo, je, okej, je ta zvuk, da vsaj vejo. Bo zdaj videl, zdaj ne vem, koliko ima nasprotnik ne tukaj health-a. Jakob definitivno je s tem ukilom pršil na velik health-a. Kaj točno ste zdaj vse gledali, tam sve, kaj tukaj le? Damage, asisti... Evo, vse skup. Ne, definitivno mislim, da tole je zmaga za Jakoba. Ja, zna biti, zna biti. Tole je zmaga za Jakoba. 100%. Pa če zdaj... Ja, okej, da vidimo zdaj kaj bo. Mislim, da je zmaga za Jakoba. Da vidimo, kdo je zdaj zmagu. Ja. Čaki, se kaj men kaže 2-0 za Leona... Kva? Tole pa ni prav. Tole pa ni prav. 2-0 kaže, da je za City 0 pa... Čaki to malo, to je pa nekaj narobe, ne vem, zakaj bi to mogli. Čaki. What?
Ja, neč Vide, nisem drugačno ne stal. Zato ne bi smel dajet, ne spreminjat. Ja. Pojdi sam v Discord. No. Pač lahko, ja, pač le, jaz bom tako rekel, vprašamo, koliko je imel Leon healtha in bomo šli na health. Ja, nekaj je rekel, da se gleda na damage pa vse, ona zdaj... Ja vem, sam pač, health se mi zdi še najbolj tako, ne? Se je tako logično, tisti, ki ima najmanj healtha, pa če nima healov, je itak tudi ja, največ damage dubo, ne? On team. Sam zdaj, ja bo pojedel po resnici, ali ne? Pač, Jakob bi imel 88. Grem jaz to, grem jaz to popraviti, čim hitar se je samo ena stvar, ki moram narediti. Bom sam dol na uno, da ni pač... Pač mislim, jaz mislim, da bi tole Jakob dubu, no. Dejansko je... Ker je naredil že tudi na začetku damage. Nem. Ni bilo, Jakob imel še en heal tudi, ne, na koncu. Torej, sem med drugim pa ne vemo, koliko si ti 0 damage prejel, pa naredil ga je velik. Ja, prejel ja. Pa tudi ne vemo, ker je dobil le un kill in je bil, po moje, lahko da full HP. To res. Zaradi tega lahko, da je si ti 0 tudi ni pušal, pač. Mislim, ok, time limit tam od stranu. Ja, da prašam si ti 0, koliko ima healtha. Ja, prašam, ja. Island. Pač verjetno bo najbolj, da to resetamo, sam ni pošteno, ne? Ker je Jakob dejansko toliko klačil, da bi lahko tole komod zmagal. Pa da vidimo, koliko je bilo. Da vidimo. Se lahko se odigra. 2-0 jeste, bo da ste vsi skup, če je naredil več damage-a. Jeste videli, da je naredil več damage-a? Pač šteje se od obeh teammate-ov, ne? Sam jaz mislim, da je naredil več, no? Da sta naredila več. Znači, zdaj čakamo, da vidimo, kaj bo. Ja, tole sam pogledam, če vse štima. Okej. Okay. Kaj, restartamo rundo pol, ker... Kaj zdaj, da nekaj ugotavljamo, pa ugotovimo, kdo ja, bo fair, pa kdo ne... Ja, jaz sem samo na time nastavu, tako da... No, dej, zdaj, pa dejmo restartati tole rundo, ena sam, niče za Jakoba, pa čunge. Kako? Pa zdal sam na timer. Ja, pač sam na time, da ne bo pač, da ne bo ja, time limit. Ja, sam pa vedel, kdo je pa zmagal, pa tudi tako ne vemo, ne? Pa isti problem. Ja, timer se izteče, kdo je zmagal. Ne, isto pač isto bo kot brez, isto ga pač brez. Okej. Okay. Ja, sam kaj pa če je konc pol, timer poteče. Ja, če je unlimited, 3 ure, bo 3 ure. Ja, ja, nisi rekel, da timer je še zmer zdaj. Okej. Okay. Ne. Zdaj moram na novo dati, ali kaj? Ja, dej, 1-0 za Jakoba pa Čongija, maga rečmo tako, no, da nam vzi ugotavljali, kdo je. Pač. Dobro, ja. Kala bi se nam tudi spajtala, nikoli ne veš, tako da lej. To zdaj škoda, ne, Jakob je res lepo že drugič zapored klačil. In... Da kjer rekla moja mapa. Bomo da, da je 1-0, bomo da, da je 1-0. 1-0 za Jakoba pa Čongija. Pač je bilo zelo blizno, je bilo definitivno zelo blizno. Ajde, pete noc. Ja, kaj pete, ja. Sektar ti ne. Ja, vem. Ajde, čungi pete. Kaj se ko zapremzi ti pete noc. Ajde, pete noc, sektar. Ej, Luka, ni panike. Anton prav, da bi tri ure kempu. Nice. Ej, chat. Jaz mislim, da je pošteno, da je 1-0. Ker jaz bi bil bolj za to, da je 2-0, ne da je 1-1, ker veliko spema 1-1. 1-1 definitivno nikar. Mislim, dejansko sta bila še oba živa, tako da ja, ni ja. Bolj odločena. Ne. Ne moraš, lajf. Zdaj bomo gledal, pa če kdo bo prvi dve runde dubo in... Ja, ja. Ja. Pač 1-0 je. 1-0 za Jakoba in pač Ongi, ajde. Ja, ja. Mislim, da je fair, dejansko je fair. Ne. Ok, zdaj jaz potetam tukaj Leona. Koga, ti spektetaš, Vortex? Leona. Zdaj smo tudi Leona. Ok, imamo si Leona. Leon je zdaj prejel damage. Mora tukaj malo paziti. Definitivno je bil confidence push za Jakoba pa Čungija, prva ja, zmaga. Ja. Definitivno. Sploh plač, tako da... Leon tukaj proba pushat z druge strani. Flanka, Leon, to je bil dober flank Leona, ja. Uu, ampak je Leon dubo nazaj flank.
Jaz sicer dal 170 damage, ja, 170, ja, ampak... Ampak, ampak enemy bo 100 HP. Ja, pa še dubo je riba od Leona nazaj. Tako da tole, ali bo to zdaj slučajno 2-0, ne, vemo. Ne moramo reči, da to je City nositelj, je definitivno velik napredval. Mislim, da v temu, v zadnji sezoni dveh je definitivno veliko prodal, tudi on lahko klača, no. Ne smemo nikoli reči, da, da ne more. Zdaj, če bo ta Jakob in pa Chongi tole veliko boljš odigrala, kakor sta prej Leon in pa Citynul, ki sta bila 2-1, da bo ta oba se skupaj držala, mislim, da Citynul ne bi smel imeti veliko možnosti. Ampak vsak dela napake, tako da... Notek. Ni 2-0, ni 2-0, ena nič je, 2-0 bo če zdaj Jakob zmaga. Da smo... Sprašuje, za koga sem, ja. Pač nimam favoritov, pač meni je važno, da zmaga najboljši. Tako, pač tako da... tukaj se gre, da je zabavno zagledati, da, tako, ja, da vidimo, kdo je najboljši. Da je napeto, ker je, ja, zaenkrat, ja, nam. Tako da tudi če na konec zmaga, se pravi v tem primeru Ratko, pa Smut. Ja. Nima veze, če sta si zaslužila, lej, svaka čast. Pač ja, nimamo nač, z Wortexom tle nimamo nobenega bifa. Tukaj igrajo waiting tako game, če mogoče kdo naredi napako, če mogoče kdo ne vidi nasprotnika. Ja, ja. Da lahko dobi kakšen easy pick. Citynul je imel pripravljeno taktiko, ampak se mu ni išla. Ampak se mi zdi, da Jakob in Chongi sta taka playera, ker res vsak ja, korak preverta. Tako da to bo kar težko, ja, za Citynula. Ja, bo težko. On smo pa že na 2-0, ne? Po tej ljudi, če Citynul ne bo yeah, plačil. Ker je pa lahko, yeah, da pa že stresno za Citynula in Leona, ne? In po Leona, ja. Citynul sicer ima še 11 buildov, ki jih lahko postavl. Ali igra tukaj, da se skriva za svojimi že zgrajenimi buildi, zato da ne bo rabo uporabljati vseh buildov. Kar je mogoče všeč jaz par Jakobu pa Chongi je to, da, da gre sta na vse nič, ampak dejansko, ja, ja, da igrata pametno do zadnjega, veste, da to rundo morate, ja, dobiti. Spoštujete Citynula kot nasprotnika in veste, kaj je sposoben. Ja, jaz mislim, da če one dva te runde ne dobita, dejansko bo za tega lahko zgubila cel turnir. Tako. Jaz mislim, da pač confidence boost ima bo šel dol in vse. Pač tukaj da definitivno je tale igra za njih zelo pomembna, tale runda. No. Res je. Ja mislim, da sta Citynul in pa Leon vzela nekako malo preveč za lahko oziroma gledaj easy. Gledaj vse, kdo bo prvi naredil kakšen shot. Eno, če jaz sprašuje, če je bilo to živo naprej posnet. Ne, ne, tole je vse uživo zdaj. Tole je uživo, ja. Ja, to ni nače naprej. Komentarjev lik z Wortexom ne bereva, zato ker večina komentarjev je tudi kaj, da najsprašuje, da je najmi kanali, ampak to je na Team Spectralis kanalu, tako da na tukaj zdaj pač ne, je, lej, da je, ki je tazga, ni problema. A Citynul je zdaj prejel velik damage, ja. Sam še, ja, bo na 100 health na max, ja. Pač igrata kar previdno, kar je tudi prav, ne. Pač, ja, če, če sta zdajle 2-0, imata kar zelo dobre šanse, v bistvu, ja, ja, da prijete tudi naprej. Pa Citynul pa Leon sta zasrala prvo rundo, prvo kjer, igra, kjer, ja, kjer sta oba šla tako agresivno in je... čeprav Gudr so tako agresivni, je, je veliko težje igrati 1-2. Ampak je Jakob nekako... Ampak sta lih prišla oba dva, ja, na isto mesto, en zapored, nista šla čist na isti cajt, tako da, ja, ja, imel lih lepo cajt, da je reloadil in je dobil 2 one pumpa. In pa ja, hvala vsem, ki ste se zdaj subscribate, tako da res smo že na več kot 4500 subov in probajmo priti 4600. Mislim, tole se definitivno vleče kot bolj, kakor bi pa pričakoval. Pa bom, ja, prebral, ja, itak vse sabe. A zdaj je spet ena tista situacija, ne, Citynul tukaj le, ne more pušati, ima 0 buildov, more čakati, on ima kaj pušati tukaj, ne. On če bo pušil, bo tako iz prve umrl. On mora tukaj dobiti en mislim, lep bam bam. Mislim, da on tukaj ne ve, ja, in ja, jajo, dobil ga je. To je bil razlog, ne, zakaj je čakal. Ampak, nažalost, ne more on pušati zdaj tega, ne. Mora si prošati tega puša. On je dva verjetno mata še hile.
verjamem, da je tudi ta, ki ga je zdaj zadeval, verjetno na maksimum. Nazaj, ja. Nisem na maksimum 100 health, a zdaj ga je za 100, pa po mojem so ga prej že krekali, po mojem nista imela rib, no? Zdaj ne vem, kako je bilo. Če nima ta rib, ne more biti več, verjetno. Pa če nima obvesta kata. Ja, oba sta zdaj zelo pasivna. Pa tudi, res rabta tale kill, ne? A tukaj je lep pik še. Tukaj bo težka, za City 0 nima nič drugega, razen teh svojih buildov, ki jih minija, že ima. Okay. Proba zbejtati minija. Mislim, da ga pušata, veš. Ja. Bejtu je. Zdaj pa probata z ene strani, ne? Da puša, City 0 je šel nazaj zdaj. Tole zna biti flame. Kasnej. Ja. Ker smo... Tukaj bi verjetno mogla nasprotnika res oba dva iz iste strani pušati. Ja. Mislim, ne iz iste, iz različnih strani. Mislim, jaz bom tako rekel, Flame ne bi smel biti glede na tisto prejšnjo rundo, zaradi ker jaz bi v tisti rundi dal Jakobu 2-0, sem izdelal, da je več ne več na redu. Eni včaj dopravil, da bi mogel biti 1-1, tako da mislim, da je dejansko najbolj fair, da se iznične. Ja, ampak nikoli ne bomo mogli vedeti, kaj bi se dejansko zgodilo, to je problem. To je res. Zdaj, situno je zelo slabi situacija, jaz mislim, da celo pa zdaj ne more več klačati, razen če res... Ne, tudi če dobi one pump, ne bo mogel priti do tega bodija. In tole je 2-0. Ja, 2-0 za Chongija pa Jakoba. Tako da definitivno one dva presenečata vedno. To bo ta že druga... Proje slash semi proje, ki jih bojo dali ven, ne? Tako da, pač če seveda zmagata, ni še konc. Zdaj vidimo tukaj, ne? Zdaj definitivno sta se tukaj pa levom pod pritiskom. Sta zelo agresivna tudi, vidim tam ne na stran Jakoba. Drugi se te pa na čongi, Jakob je prijel neki damage-a. Ej, Wortex? Ja? Eja, lahko greva mi dva samo nekaj testirati na hiter mapo, ker me nekaj zanima, pa bo skorb do konca tolo rundo od komentarov. Zato da vidim, če vse prav dela. Sam pa mi bo cel window tle, bo mogo na novo spet štima. Aha, okej, pomo potem. A ti misliš to, da greva mi dva kolo? Ja, sam nekaj terenu. Jaz bi kar pustil zdaj, se ne splača. Ne bo tako, kaj je bil cel turnir. Vse v redu, sve. Ne, sam zaradi tega, ker ne vem, če je končno igre, ko už te, če je kdo je, pa če eliminator, da ne vidiš. Na, se nima veze, to pa mi vidimo. A ja, okej, dobro. Pa zdaj je 2-0. Zdaj je pred finalom, brez veze spominjati, kako. Ja. Pa če si ga stara zmaga, gre v finale. Razen nekaj zadnjo loh dam na več rum, ampak tudi to ne vem, če je treba. Ne, da ni treba, kaj bo preveč. Ja, jaz bi kar pustil, tako kaj je. Zdaj, a bomo igrali najprej za tretje mesto, ne, pa finale na koncu. Ja, po moje najboljši skoj. Okej. O, tukaj je lep headshot, strani Chongija. In pa še tam ne bil nekdo krekan z Sentinelove ali pa Leona v strani. Pa še enkrat, sicer je dobil tudi damage nazaj. Ja, ampak Chongi je to, kar tist, ki dela velik damage na sprotniku. A je kdo tukaj, ki zna dobro srbo hrvaški, ki imamo tudi njih v chatu? Jaz znam, kaj pa rabijo? Kuk lažo. Pozdrav svima. E sad gledate Invictus Leon i City 0 versus Chongi i Jakob. Do sada Invictus Leon i City 0 gubita 2-0. Zdaj vidim, da je par hejterjev v chatu, ki govorijo, da ta turnir, zakaj zapravlja ta čas City 0 pa Leon, ker ni pošten turnir. Jaz ne vidim, kaj tukaj ni pošten. Definitivno sta Jakob in Chongi sta dubla dve rundi, čist pošteni rundi, ni bilo čist naš drugač. Tista, ki je bila pa popeljena, se je pa resetala. Popeljena se je pa resetala, tako da definitivno one dva bi v vsakem primeru imela zdaj dve igri, dve zmage. Še zmer je tudi potem tretja igra, mislim za tretje mesto. Ja. Kjer ima pač nekdo dobi tudi še 20 evrov. Tako da. Definitivno, ja. Če tu Invictus Leon in pa City 0 zgubita, kar ne ostane ta noter?
A mislim, morda se da bomo šli kar tako naprej. Ali bomo šli na igro za tretje mesto, ja. Kot tako. Čongi tega le ni pričakoval. Pa za en se mi zdi, no, da je Čongi kar velik damage naredil na spolniku. Vem, da je tagal vsazga za vsaj 100 shieldov. Niče bi moglo biti City nulo, pa niste dal tega priradko, to pa je šlo od... Pa? Ne vem. Pa? Erion, to moraš se objasniti, to, zakaj bi mogel biti 0-0? Tak sem da, no, če bi me nekam gledali, sem nekaj moral. To, da ima City 0-1 nič je v igri problem, no. Jako pa Chonti sta zmagali zdaj dve rundi. Radko in Smut sta prva finalista, ja. Tiska zdaj le zmaga, bo šel naprej proti Radko in Smutu. Radko je tudi dvakrat klaču. Tudi Čongi in City 0. Ja, Čongi je knockal City 0, tako da definitivno... Takim knockom, v bistvu, kako se ga sploh ni videl. Ja, 20 damage mu je sam zdal, tako da definitivno... Pa tako da tudi obi revive, sicer bo težko, ampak... In ga klina... A je to... Aha, klin je City 0, ja. Zdaj je pa samo še 2-1 spet. Potem da moče melejo, da to poklača. Da morate skupaj držati, ker Jakob nima šildov, če men prav kaže. In pa Chongi je tudi samo na 130. A ja, veš kaj mislim, kaj je fora, da hotel pojeti prej, da ni fair, da smo dali timer ali kjerkoli tazga. Da bi mogli pustiti, koliko pa Radko to polnim. Ja, sam itak prvo igro ni timer vplivo, ne. Sam druga je bila pa še vna smo diskvalificirali. Ja, prvo igro smo se sami svajtali, pa je bilo konca. Ja, ja. Definitivno. Ona druga igra se pa itak ni štela, tako da. Tukaj je zdaj Chongi prijemal damage. Zdaj morata one dva paziti, ne. Basta na one shotu. Morata paziti, da ju Leon slučajno ne. Evo, in to je bilo dejansko 3 proti nič. GG. Tole je bilo eno presenečenje veliko. Jakob in Chongi sta zmagali 3 proti nič. Zdaj tukaj ne vem, zakaj kaže 1 proti 1. Ampak je 3 proti nič, ste tukaj videli. Tako da GG, zdaj bota pa Sipino pa Leon prosim, če date sam back to hub. Igrala bota za tretje mesto. Evo, lejte, zdaj lahko rečete, da je definitivno bilo fair. Tri igre sta zmagala. Vse igre sta zmagala, tako da uno smo lahko diskvalificirali. Lahko samo nastaviš ScorpLZ tisto single view za kamero, na hitro, da probava z Vortexom. Zdaj, ne, se nije razdaj probo. Kaj bo probala? Tisto bova šla sam mapo pogledat, če uno prvino šteje. Vse si prežel, da mapo spomenjamo, če pa še sta igra. Pravilno šteje. Vse neč ne bova menjala, sam pogledala, če pravilno šteje, sam vem. Vse to mi vidimo. Vse mi vidimo, če je, vse ne rabimo zdaj komplicirati. Ja, se vidiš, kaj je pač prvo igro je bilo 1-1 pol tam. Pa se nima veze, se vidijo, da so zmagali vse oni. No, dober, dober. Ok, grem zdaj še hitro prebiti subscribe. Janis Bučar, hvala za subscribe Metulček, hvala za subscribe Tudex, hvala za subscribe Duo, Foxy, Gala Sandala, YouTube, Decline, Din Mušinović, Blaž, Urban Jazbec, Anej Račić, Jure Standeker, Dirty Vid, Nick GG, Mr. Neo, Blaze Simp, Jean Luka, Jena Gaming, Žiga, Galaxy Non Gamer, Alpha, 140 Hz, Gašper Mirnik, Rok, Lok, Twix, Štefan Vulič in Tilen Čečko, Ajda Klopčič, Ajsi Zanko, Team Slayer, Tilenologi, Skelly in to je to. Hvala za subscribe. Folk, ok, sorry, sam to moram. Folk pravi, da to ni fair, da mogo biti reset, da ni fair, ni fair. Razložite mi, kje vidite, da ni fair, če je bilo 3 nič. 3 igre sta zmagala, vse 3. City 0 in Leon sta dobila nič zmag. Tu če bi drugo duo, igro tudi če, ni bilo nobenega. Tu če uno pač igro ne, ja. Lej, drugo če, igro lej, se nima misle, tu če bi tu če drugo igro ne bi reseta, pa bi dal zmago City 0 pa Leonu, bi bilo 3 proti 1. 3 proti 1 bi bilo max. Vi morate to vedeti. Ne, nič drugačne je bilo. 3-1 bi bilo max, če bi uno igro dal, da bi City 0 pa Leon zmagala. Ne vem, kako se vam zdi, da ni pošteno.
Pa itak se ona igra, ker ni bila kao sas, se ni štela. A čet, vem da ste fani Leona in pa City nula, ampak ne morate zaradi tega govoriti, da nekaj ni fair. Ona prva igra je bila pa itak normalna, ker se normalno ponokala. Vortex boš ti mogel zdaj leit, a? Ne, bo počakal do konca, sem predstavil. Okej, koga še čakamo? Znači, gremo, čaki, se pravi... Mislim, da City nula... Pol finale igrata City nula pa Leon. City nula zdaj na inki, ja? Ja, ne vem, jaz sem mu napisal, da igrata naprej, pa invajta sem ga, imam feeling, da spoh ne boste hotla igrati za tretje mesto. Možno. Jakob Čungi, ale... Dobar. Skorp je bot, je napisal ga, sem dala, se nemaj to ta prava, ali ne. Najbolj da bi gala, reče bot, wow, okej. Okay. Ima kljukca. Ne, ne, nima kljukca, okej, okay, ni ta prava, okej. Okay. Točno, poznal sem, da ima že on kljukca. To je zelo lobil. To bi se šel že tebi z galo, a veš, drama. A te dva stadere ga še lobijo. Ja, ne vem zdaj. A, City nul je tukaj. Kdo je zdaj še on ta drug, ki mora igrati za Zion 5 mesec? Zion Elfi. Zion pa Elfi, to mora, Vortex jih mora invajtati. A ja, on, friki. Elfi, se me zelo invajtal. Pomislim, da moram jaz njim invajtati, my bad. Evo, sem invajtal. Okej, okay, se pravi, zdaj so zadnje dve igri. Še... Invictus Leon, left the party. Zdaj ne vem, kva bo. Ja, še ne bomo pa pač dal tretje mesto. Sedžel nazaj. A sta zdaj pošla? A jaz sem tudi invajtu, sveden dva, sajta sem invajtu. Pač Xeon pa Elfi, vidim, morate zdaj igrati za tretje mesto. Sajt je v areni trenutno, tako da... A res, ok. Čak, sajt... Se sajt je bil tisto, neka mora igrati, če jaz porozumem? Ja, mislim da. Ja, sajt. Sajt pa Elfi, ja, sajta sem invajtil, ampak je v areni. Da za ne vem. Zeon je rekel, da ne more igrati. Ok, ja, pa imamo tretje mesto. Ja, se pravi, posta City nul pa Leon sta... To tretje, ja. Ja. Ok, pa pa še finale. Let's go. Ja, pa gremo pa ne finale, ja, se pravi, Ratko... Ratko je že nota, Ratko kar invajti, oziroma se smutam, imam jaz dodan ga, ga lahko invajtam. Igrava pa bota proti Čongiju in pa Jakobu. Kje je zdaj Čongi? Čunga. Je Čongi noter. Ja, Čongi noter. Okay. Zdaj čakamo. Ratko je noter, Čongi je noter. Ja. Smud je noter, se pravi samo še Jakob. Če še ni Jakoba uplobil, da rače pa toto. Okay, Čongi okay. Je tle, ja. Očkar pojte... čakaj. Ratko.
Ja, ja, kar prite sem, ej, prite vsi sem, da gremo. Finale imamo sam še, isto best of 5, se pravi do 3 zmage. V finalu so Smooth in Ratko proti Jakobu in Čungi. Jakob pa Čungi, jo. Ja. Pač v par obeh timih se je eden zelo izkazal, se pravi Ratko je dvakrat klačil. In pa par Jakobu in Čungi je Jakob naredil en izjemen klač. Ki jih je dejansko pač potem popelil v vodcu, tako na začetku. Skorp, ti si že pa rumo portalo, ali kje je on portal? Ja, tle zran sem že. Jaz moram že prijeti dar. Kje sem? Ja, ja, fajn bi bilo, ja. Hakle, ne, sem že gor, sem dol moram prijeti. Ok, finale, ne? Let's go. No, ajde, kar pejte noter, kar pejte noter. One dva sta že dol. Svektor že z njimi pogovarja. A to je zdaj zadnja igra danes, v chat napišite, kdo mislite, da bo zmagovalc tega boxfight turnirja. Zdaj bomo zvedeli, tiska zdajle zmaga, pa če je dejansko to to. Ej so se za Jakoba, Ratko, Jakob. Ratko, ok, za Ratko ta jih je največ, ampak je tudi zelo velik za Jakoba pa njegov duo. Ma, oba sta pokazala, oziroma obe ekipi ja, sta pokazali, to zna biti zelo zanimiv, evo, so štartal. Štartal. To zna biti zelo zanimiv zdajla, ja. Zelo zna biti zanimiv. Jaz upam, da bo zanimiva zadnja, ne zmaga najboljši. Mi že gledamo Čongija, oziroma vsaj jaz gledam. Ja, ja. Jaz gledam Čongija, ja. No pa da vidimo, ajde. Prečno obema ekipom. Ok, nes. Jaz imam smooth do mena, spektajta. Smooth mena, prvi damage za 45. In blokala so se med sabo. Pojedla damage. Tudi vrnila nazaj damage. Ampak tale se mu ni splačal, pa drug se mu ni splačal damage. Ja, ja. Pa če jaz imam zdaj tle smooth do mena, se mi zdi, da se ta bolj agresivno, no? Smooth, ja, ja, definitivno. Unlucky, tak čovke. Zdaj Smooth zaenkrat sam tukaj probal dobiti kakšen pick, dobiti kakšen chip damage. Pa dosta jih stisna tudi v kot, ne? Full stack stisna na to, ja, lepo. Ja, ja. Je tukaj je Smooth, probam je čim več peace kontrola. Tukaj je bil lep damage Smootha. Damage na ja. Jakobu. Dejansko sta zelo agresivna, ker se imajo res plačal. Ja, ja. Jakob je pretty much one hit. Mislim, da tole bo knock na Jakobu kraj zdaj. Če se Jakob ne bo pokilil. Ja, zdaj Smooth je tukaj le... Zdaj je planka, uprejel je damage. Čungi. In ja, Jakob je bil knockan. A, je bil knockan. A, nisem videl. Zdaj puža ta 2 na 1, ja, in tole je ena proti nič za Ratko in Smooth. Smooth zmaga ta prvo igro. Ok, se prošte, vrede. Ja, zdaj do, zdaj prošte. Oj, ena proti nič, za Ratkota in Smootha. A Babič, bom pol. Nekoga zanima v četu, kakšne so nagrade. Zmagovalc dobi 80 evrov, se pravi, celoti duo skoro 40 na osebo. Potem drugo mesto je 50 evrov, tretje je pa 20, ne, če se ne motam. Ja, tako da Sentinel in Leon sta dobila 20 zaradi forfita, nipak ja, ja. Nismo gledali igre za tretje mesto, ker so rekli, da ne morajo igrati. To sta Sentinel in pa Leon vam pobrala tretje mesto. Pa. Zeden Zeon pa Elfi sta se forfitala. Ja, ja. Tukaj je lep damage Smootha, zaenkrat vidimo veliko bolj agresivan playstyle se strani Smootha in Ratko, kar se ima tudi zdaj zelo obrestuje. Yep. Evo, spet damage Smootha.
Že tako v začetku igre ima ta zdajle zelo veliko prednost. Tukaj bova smut pušat desno stran, prozet tale vol, ker če dobi tale vol, lahko dejansko bi to veli igra. Ja, dobro je, ampak je. Ja, predolg je rabu vam. Ja, mislim, da tole je zelo agresivna igra iz njene strani. Tako da... Vedno s tom lariju spet naredil en majhen damage. Imamo za enkrat je ena proti nič v runda, igra se do 3 zmage. Tukaj je smut spet agresivan. Nema, tale nasprotnik nima mecov ali jih ima? Verjetno ni samo choke ali pa neki. Evo in tukaj je prvi na Chongiju. Je dobil knock na Chongiju. Tole je to slabo kaže za Jakoba in Chongija. Posta mogoče dobila... Ja, tukaj bo dobil finiš in je zajedno 200. Smut in Ratko, že dve igri. Saj mislim, da niste pričakovali tazga agresiv playa iz strani Ratko tempa. Zelo sta agresivna zdaj, no mislim, da to tudi obrstvo. In tole je zdaj 2 proti nič za Smuta in pa Ratkota. Tako da vidimo, zdaj je 2 nič, ne, Jakob in Chongi sta zdaj pod pritiskom. Definitivno morate dobiti tole rundo, ne. Če hočeta, sploh še imeti šanso, da lahko tole zmagata. Tukaj je smut spet bolj agresivan. Ratko je zdaj prejel velik damage-a. Ratko je zdaj na 100 HP-a. Ja, bil je na 50 health-a, eno ribo je že pojedel, zdaj pije minije. Evo, je nazaj na 150, dropo mu je tudi smut. Svojo ribo, tako da sta oba na 200 health-a nazaj. Zdaj vidimo, kako bo tole naprej potekano. In ga smut že puša po desni strani zelo dobro. Ja, smut je zelo agresivan. Ampak tu, tale... Če bi dobil ta headshot... Ja, ampak tale wall prozem pa edit, zasprodi kola strani je bil zelo lep. Masica še mi nije, tako da bo tudi on nazaj na 150 health-a. Tudi ima zdaj 142. Dropo bo enega minija, ja tako je, enega minija bo dropo svojemu duo teammateu. Ja, tale, zelo dobro mu tukaj le vol zedita tale sportnika, s kjer mu se smut fajta. Njem. Ja, zdaj že dvakrat tako za sortom naredi te nizke edite, kjer on dejansko ne more nič narediti, mora da skriti kjer. To smo vedeli, da so zelo popularni editi v boxfightu. In smut je tukaj power shot, ja. Tale shot bi on mogel definitivno zadeti. Še vedno je živ, ker smo videli v preteklosti, da dejansko lahko pomeni spremembo igre. Ja, tukaj le stragla s heltom. Nima več refila za kelt, oziroma mogoče malo tako, ampak... Ja, dva pilta lahko še postal. Tale push ga je dosti koštal. Tole zna bi 2-1, če dobijo nokno smutu, recimo. Ja, ja. Ampak smut s sprejem? Ali bo smut uspel? Smut je videl nasproti, ko pa se ni odločil za sprej. Ja, je zdaj res, da on prejme 2 ara shota in je mrtv. Ja, res, ampak lej, strani ima lep... Kle nima izbire, kle mora iti s tem agresivno. Ampak lahko da se zgodi flank, to ne vemo. Evo, zdele! Uuu, ne, tukaj je sam prejel zdele. In je zgrešil shot. Zgrešil še en shot. Še vsem, zdele mora iti na vse noč. Ja, ja. Dejansko, če bi nasprotnik vedel, da je one shot brez medcev, bi po moje samo nadreval s sprejem. Definitivno. Tukaj bo smut mogel biti previden, igra se je. Ampak Ratko puša, Ratko je že dokazal v preteklosti, da je klača. Ratko je to klača. O ja, tukaj ni mogel. Tole je zdaj. 2-1. 2-1 je, tako da definitivno še ni konc, ne? Tako da zdaj le lahko prideta nazaj Jakob in Chongi v igro, se pravi, če zdaj le zmagata, se gre pol na zadnjo igro, kdo bo prišel v final, oziroma kdo bo zmagovalc, no, tega finala. Evo, čakaj, Chong je že knock-a! Ali je bil en hitr knock? Pač ja, videl smo, da smo vedno na začetku zelo agresivno igra, ne? Pol tega pač ni mogel. Zdaj je sicer pobral ribo, ampak mislim, da ta riba mu ne bo koristila preč.
Mislim, da to zna biti. Definitivno mu lahko koristi, ja? 90. Definitivno mu tale riba lahko slo koristi. In to ga zna koštati zelo veliko. Ja, če bi dobil malo, da bi bila ta igra še notri, ampak... Ja, ja. On bi dejansko bil v najboljši poziciji, ne, pa v to igra, če bi tale nok dobil, ker ima dve ribi. Ja, ja. Te dve ribi ga lahko res zelo reči, da imaš 300 nalcev. Zdaj se mi zdi, da se je pare healov, verjetno mu je tako, time ja. Drapu ribo. Ja, ja. Zdaj boš šla na sportnika na spraydown in možete mu greš še... Tuda, zdaj je na maksimum pok, na pok HP-a je zdaj. Ja, lahko je na 200, če mu je dve ribi drapu. Ampak white heal, a ne, 150, white. Ja, 150 je lahko. Ja. Pravno kar je tudi pobral medse. Zdaj pa je to. Lep mini damage tam je nasprotno, ampak... Ja, Jakob še z desetimi buildi, to bo težko. Ja. To bo res težko. Kaj player v takem zelo ne... Jakob, tukaj je flanka! A in pa je pojedo ja. Shot, to je to. To mislim, da je... Če to, to bo zdaj GG, ne? Če se prav... Opci. Zdaj je 2-1. Ja, 2-1 izdele za... Jakob vse buri, kar je lepo od njega. Ampak... Ja, nažalost bi lahko spet naredil en izvijen klač, ko gre naredil proklevno posebno. Ojoj, shit, ja, rip, my bad. Kaj je? Ja, se dobro, sem ja. Gledam stream. Allah zamenjaš ceno. My bad. A ja, je. GG, in to je to. Tole je GG. Okay. Svaka čast, Ratko tu. 3-1. Ja, 3-1 in zmagovalci tega turnira, se pravi Wortex vs ScorpLZ Clash, sta Ratko in pa Smudaman. Drugo mesto Jakob čast, in Chongi. Tretje mesto City0 in pa Leon. Četrte mesto pa sta bila na konc. Kamera. Ja, se vidi kamera. Okay. Črno mesto na koncu sta bila pa... Ne bi spomenem. Xeon in pa Elfi, evo. Definitivno sem me Jakob in Chongi zelo presenetila. Ja. Jaz definitivno nisem predvideval, da bi ona prišla tako daleč, tako da tudi teh 50 evrov je zelo v redu. Pač ja, jaz bom rekel, da je ta turnir zelo presenetil. Jaz sem pričakoval finale... Res sem pričakoval Kelca proti City0u. Pa City0u recimo ja, ne, to bi sem bilo... Ta finale sem imel v mislih, da bo nekaj tazga. Ampak Kelce je izpadal že prvo rundo, City0u pa Leon tudi tako nista prišla do finala, tako da... Nima veze, važno da je bilo ja, zanimivo, ja, mislim da je bilo zelo zanimivo, tako da res vsem čestitam vsem. Pač definitivno je bilo tole zdajle zelo zanimiv lik zaradi tega, ne? Ker je bilo veliko presenečen. Bom presenečen po vsega, ja, tako da ja. Res insane, dobri playeri. Tako da definitivno Ratko in pa smo večkrat zasluženo na tukaj le zmagovalca. Ratko je tudi dobro. Pač res... Ratko ju je lepo rešil v polfinalu, ne? Da je klaču. Ja, dva klača tam, ne? Ja, tako dva klača je naredil. Če ne bi on ja. Klačil dvakrat. Ja, tako res, da tukaj le lahko... Vrnil nazaj ekipo in ste pokazali. Ja, tukaj le se lahko smut Ratko tukaj kar onak zahvala. Ali ne, na koncu finalu je pa smut, mislim, da bi vtiskaj pokazal dominanco. Tako da sta si v bistvu... Am lahko nekako bod bi lahko temu rekel, no. No, res je. Ej, ja. Še enkrat čestitke vsem. Tako da res, hvala vsem za subscribe, še enkrat. Tako, ja. Hvala Spectralisu. Naroče se in na Scorpa, in na Wortexa, in na Team Spectralis, ker veste, da bomo delali content. Več ga bo zmeri več, tudi zdaj, ko bo konec te korone. Upajmo hmal, bo tudi veliko contenta. Imamo mi iz naše strani tudi veliko pripravljen, tako da hvala vam res vsem, ki ste prišli, ki ste gledali, ki ste sodelovali. In ja, to je bil kar tak zelo zanimiv event, hvala vam res in ja, ja, se vidimo, hvala vsem, upam, no. Da čim hitreš. Pač upam, da ste uživali, lej. Upam, ja. Z Wortexom, lej, če vam je to všeč, lahko hvala, da še kdaj takole zraven prstopa, pa tudi kaj skupaj narediva, lej, kakor bo. Tako da, hvala vsem, ki ste gledali, no pa se vidimo naslednjič, okej? Okay? Ajde, uživite, čau. Ajde, čau. Čau.